Danes nas čaka res aktualna tema, se pravi merjenje družbenega učinka. Z nami bo mogoče komu poznana, sicer kar avtoriteta na tem področju, gospa magistra Anita Hrast iz inštituta IRDO, ki se aktivno že vrsto let ukvarjajo z torej trajnostnim razvojem, odgovornim delovanjem podjetij. In inštitut IRDO je tudi pripravil obsežno študijo leto 2014 o merjenju družbenega učinka. Sicer so povzeli na nek način SROI metodo, ampak jo prilagodili našemu okolju in o tem bo danes tudi več govora. Torej, malo bo spremenjena dinamika dneva, najprej bo ta malo daljši del, potem odmor in na koncu še krajša predstavitev programske opreme, ki smo jo tekom projekta ASIS razvili za lažje vrednotenje projektov družbenih inovacij. Z nami bo Rajko Antlej iz Razvojne agencije Kozjansko, ki nam bo tudi demonstriral uporabo. Čisto ob koncu vas bom pa še prosila seveda za iskreno evalvacijo teh naših treh skupnih srečanj. Veste, da vsak predlog, vsak komentar je dobrodošel za to, da se razvijamo naprej, da izboljšujemo vsebine, tako da bom prosila za iskrenost. Bom pa delila link, lahko že danes, lahko tekom tega končnih nekaj minut to rešite, lahko si pa vzamete tudi več časa, sicer je pa zelo kratka evalvacija. Vedno se nam pridruži Anita, ki danes vodi oziroma ima uvodni govor na enem od lastnih predavanj. Naj vas povabim na konferenco, ki je dogodek projekta ASIS ob zaključku našega projekta. Zgodil se bo 1. aprila in bodo te dejavnosti, delavnice, srečanja, paneli potekali skozi cel dan od 10. naprej. Priključite se lahko 6 delavnicam. 2 od teh delavnic organiziramo tudi mi Slovenci. Sicer bodo vse dejavnosti potekale v angleškem jeziku. Na tretji delavnici pa bo, oziroma na 6, številka 6, tukaj spodaj, bo gost tudi naš oziroma vaš Matija Kodra, tako da upam, da se odzovete v čim večjem številu. Sicer pa je prav tako dogodek brezplačen, torej tisti, ki se ga bodo udeležili, bodo imeli priložnost komunicirati, se mrežiti z enako mislečimi iz cele alpske regije, se pravi posamezniki iz Avstrije, Nemčije, Francije, Italije in Slovenije, pričakujemo nekje okrog 300 udeležencev, tako da upamo na tudi vašo udeležbo. Tako, zdaj pa mislim, da se nam je Anita že pridružila, tako da jo tudi vabim k besedi in da podeli tudi svoj ekran. Lepo pozdravljeni, hvala za povabilo na vaše srečanje. Jaz upam, da vidite delitev mojega ekrana. Tanja, se vidi? Aha, hvala. Vse ok. Hvala lepa. Jaz se upravičujem za malo zamude, ampak imamo hkrati usposabljanje za pridobitev certifikata vodje za družbeno odgovornost in trajnostni razvoj. Pač so se malo prekrivali termini in je zdaj v bistvu bil samo uvod narejen z moje strani za eno predavateljico, ki danes tam predava. Mi smo pa pač organizatori tega. No, danes pa sem jaz z vami v bistvu na temo merjenja družbenega učinka
kot nas je pač povabila Tanja, za kar se iskreno zahvaljujem. Naj pač povem, da so tukaj logotipi projekta, ne, po okviru katerega zdaj to poteka, inštituta IRDO, in mislim, da je to star logotip Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve in enake možnosti, pač, ker je takrat leta 2014, ko smo mi delali raziskavo na to temo, dejansko bil takrat veljaven in smo pač to zdaj tukaj na tej prezentaciji pustili. Kot rečeno, jaz prihajam iz inštituta za razvoj družbene odgovornosti IRDO, ki je star 17 let. Bila sem prva ustanoviteljica tega inštituta, zdaj smo še tri fizične osebe, v bistvu skupaj ustanovitelji, ki pač največ delamo na nek način v tem inštitutu. No, program današnje delavnice pa je namenjen kot neke vrste predavanju o merjenju družbenih učinkov, potem predstavitvi te študije, ki smo jo kot en slovenski osnutek modela naredili leta 2014 in prikazu pač rezultatov merjenja tega oziroma modela, primera in potem razpravi z vami na to temo, kot pač vi vidite mogoče to področje oziroma bi si želeli, da bi se razvijalo v prihodnje. Zdaj, odkot dejansko prihajam? Ta inštitut, kot rečeno, je bil ustanovljen leta 2004 z namenom povezovati, razširjati znanja o družbeni odgovornosti in spodbujati, krepiti zavest v različnih skupinah deležnikov. Ne? Deležniki pa, kot si vemo, so različne skupine ljudi, s katerimi ima neka organizacija ali pa podjetje ali pa tudi uprava, a ne opravka. To so tako zaposleni kot vodstvo, kot mediji, kot recimo potrošniki, dobavitelji, lokalna skupnost, vlada, mnenjski voditelji, tudi prihodne generacije recimo. Eni rečejo, da so naši deležniki, kar je pomembno predvsem na področju trajnostnega razvoja. Kot vidite, mi smo raziskovalna organizacija, prostovoljska organizacija, ki deluje v javnem interesu na področju mladih, nacionalna partnerska organizacija večje evropske mreže na to temo, kjer tudi mi pridobivamo veliko znanj, se učimo vzajemno, sodelujemo z drugimi nacionalnimi partnerskimi organizacijami po Evropi in seveda spremljamo usmeritve Evropske unije na to temo in prenašamo ta znanja potem tudi v Slovenijo. In seveda naša znanja v tujino. Smo tudi člani različnih komisij pri drugih organizacijah na temo družbene odgovornosti in trajnostnega razvoja. Kaj so naše ključne dejavnosti? V bistvu nastali smo zato, da bi pokazali, kako bi lahko na ravni države bila ena taka agencija, inštitucija ali pa organ, ne, ki bi to koordiniral in to je bila naša želja pred 17 leti, ampak do zdaj nam še ni uspelo, da bi to v Sloveniji nastalo. Smo poskušali pri različnih vladah, a ne, ampak nekako ni bilo posluha, zato zdaj ta pandemska zgodba, pa mogoče, pa tudi usmeritve Evropske unije, pa se bolj namigujejo, da mogoče bomo tudi kaj takega, kdaj v Sloveniji, upam, da imeli. Tule vidite, kaj so naše dejavnosti od izobraževanja, svetovanja, podeljevanja nagrade Horus. Od 2009. leta podeljujemo, organiziramo mednarodno znanstveno poslovno konferenco družbene odgovornosti in izzivi časa od leta 2006. Objavljamo znanstvene strokovne članke, sodelujemo na različnih dogodkih, kot je ta, in podeljujemo certifikat vodja za družbeno odgovornost in trajnostni razvoj in seveda tudi usposabljamo kader na to temo, predvsem z namenom, da bi se naučili ribe loviti po domače rečeno na področju družbene odgovornosti. Ker namreč tukaj je nekaj slik, recimo s podelitve ene izmed v Kazinski dvorani Slovenskega narodnega gledališča v Mariboru leta 2011, Horus, ne, nagrada je to, dobijo v bistvu nagrajenci unikatna akademska, v bistvu kipce, a ne, ki jih Marko Pogačnik, akademski kipar, njegova žena Marika naredi, tam vsak je drugačen, imajo kozmograme tukaj, v glavnem na ta način nekako spodbujamo zavest med, zlasti med podjetji in organizacijami, pa tudi posamezniki, da je treba se povezovati, sodelovati in soustvarjati družbeno odgovornost. Kaj so naši načrti v tem letu? Kot rečeno, nadaljujemo z vsemi aktivnostmi od nagrade do konference, do usposabljanja. Ne? Delujemo veliko tudi na področju mladih in si želimo, da bi se razvijala družbeno odgovorna družba in to pač preko znanstvenih, strokovnih in drugih aktivnosti počnemo. Tukaj je nekaj utrinkov, recimo z naših dogodkov, to je zaslužni profesor dr. Matjaž Mulej, predsednik našega strokovnega sveta in jaz na eni od podelitev nagrad Horus, to je recimo na Univerzi v Mariboru ena slika za ene izmed naših konferenc, mislim, da je to leto 2014, no in zdaj je že objavljen poziv za
konferenco leta 2021 za avtorje, tako da vabljeni k soustvarjanju tega področja, če želite, tudi z vašimi avtorskimi prispevki ali pa tudi kot udeleženci in seveda tudi na usposabljanje za vodjo za družbeno odgovornost in trajnostni razvoj vas vabimo, da pridobite certifikate. Pri nas vse zaenkrat poteka online, prej smo pa delali v živo. No in zdaj, mogoče, kaj je to sploh družbena odgovornost? Pa zdaj vas kar malo izzovem, če bi mogoče kdo želel povedati to definicijo, kaj je po vašem mnenju družbena odgovornost, da ne bom to kaj zgovorila. Če bi se kdo ojunačil pa povedal, vse bo prav, ker je v bistvu zelo širok pojem. Tako da nič bati, če boste kaj rekli, pa potem bom še kaj dodala. No. Za začetek mogoče to, da odgovarjaš družbi. Ne? Ja, odgovarjaš družbi, je pač družba nadrejena v tem smislu, ne? Družbi odgovarjaš. Ja, pa komu še odgovarjamo? Ja, če lahko jaz, jaz sem ocenjevalka Republike Slovenije za poslovno odličnost in v FQM modelu, ki je pač zdaj nov, je postala družbena odgovornost v bistvu praktično centralni del ocenjevanja, ne? Kaj pomeni družbena odgovornost, da nikjer ne berem, ne? Dejansko to, kar pač jaz čutam in kar gledam, ko grem ocenjevati, je v bistvu to, da je družba, mislim, da je organizacija vpeta v družbo, da je vpeta v lokalno okolje, v katerem deluje, da vrača lokalnemu okolju in družbi, da lahko je vpeta tudi globalno, a ne? Odvisno od tega, o kakšni družbi govorimo, če je neka neko lokalno podjetje, se ponavadi bolj lokalno, bom rekla, aktivira, a ne? To je en del zgodbe. To pomeni, da vključuje različne relevantne deležnike v svoje delovanje, da pomaga šolam, da pomaga vrtcem, da ima neke zgodbe, v katerih se vključuje v družbo. To je ta, bi rekla, mehki del zgodbe. Trdi del zgodbe je pa ta, da dejansko v svojih procesih, konkretnih operativnih procesih, deluje trajnostno. A ne, torej, da poskrbi, da, ne vem, če nekaj žge, da ne grejo ta dim, da se vse te emisije ne dogajajo in ne uničujejo lokalnega okolja. Ne, tu se v bistvu ima ta družbena odgovornost v sebi že ta trajnostni del. Tako, no, zelo na hiter. Bravo, najlepša hvala. Bi še kdo kaj dodal? Ok. Gremo kar naprej, ker imamo veliko vsebine. Ne? Se vam zahvaljujem za te vaše izčrpne misli. No, mi smo recimo 2004 začeli z družbeno odgovornostjo in takrat smo iskali, kaj bi zdaj bila to za ena definicija. Mi, ko usposabljamo za ta certifikat vodja za družbeno odgovornost in trajnostni razvoj, veliko več povemo, kako je to nastajalo, kakšne definicije vse so bile. No in zdaj na zadnje se je najbolj na nek način na evropskem nivoju prijela, bom rekla, tale definicija, ki je zapisana v standardu ISO 26000 in nastala leta 2010. To je standard za družbeno odgovornost, ki ga je ISO organizacija pripravila z namenom, da ustvarimo eno skupno razumevanje tega pojma. Meni se je zdelo najprej, da jaz vse vem, kaj je to družbena odgovornost, da vem, kaj je to trajnostni razvoj. Ali pa bolj, ko smo to raziskovali, bolj sem videla, da mogoče pa res ne vem. Ne? In da si samo mislim, da vem. Občutek imam, da vem, ampak v bistvu je cela znanost že tukaj zadnje nastala, ne, in se razvijala tako kot eni standardi na področju računovodstva ali pa računalništva. Glavnem, to je v bistvu svoja veja zdaj postala, ki jo moramo začeti poznavati, da lahko sploh v skladu s tem delujemo. In tukaj vidite, ne, da je v bistvu odgovornost, kot družbena odgovornost, odgovornost organizacije, se pravi tako podjetja, kot nevladne organizacije, kot, ne vem, organizacije strani javne uprave, ne, za vplive njenih odločitev in dejavnosti na družbo in okolje. In to tako, a ne, vplivamo, da tudi predstavljamo s preglednim in etičnim ravnanjem, kar počnemo in s tem, kar počnemo, prispevamo k trajnostnemu razvoju, vključno z vplivom na naše zdravje in blaginjo družbe, upoštevamo pričakovanje različnih skupin deležnikov, kot smo prej rekli, kdo so vse deležniki, a ne, ali pa interesne skupine, ali pa ciljne skupine, bi kdo rekel, in da je vse skupaj v skladu z veljavno zakonodajo mednarodnimi normami delovanja in integrirano v celotno organizacijo in izvajano v vseh njenih odnosih.
To pomeni tako v izdelkih, kot v storitvah in v procesih in seveda pomeni tudi, da organizacija odgovarja za svoje vplive samo do te mere, do katere ima vpliv, več pa pač ne more, a ne? Ker tega vpliva nima. In tako kot je prej... A lahko samo malo interveniram? Izvolite, ja. Ja, Irma je moje ime. Čeprav gre za mednarodno definicijo, meni se zdi morda malce sporno to, upošteva pričakovanja deležnikov. A ne? Pričakovanja deležnikov so lahko zelo, zelo različna. Se ima tam sicer varovalke, mednarodna zakonodaja, pa tako naprej, a ne? Ampak se mi zdi, da družbena odgovornost je danes eno, se verjetno boste k temu še prišli v nadaljevanju, da je družbena odgovornost danes ena od stvari, ki je zelo na voljo za, bom rekla temu, temno trgovanje. A ne? Zgradimo vrtec, naredimo futbal plac, a ne? In s tem smo že družbeno odgovorni. A ne? V ozadju pa tečejo procesi in vse sorta, ki je izrazito škodljivo tako za lokalno okolje kot za širše. Tako da tale upošteva pričakovanja deležnikov, a ne? Deležniki so taki in drugačni. A ne? Na teh pričakovanjih deležnikov mislim, da je treba zelo globoko delati in zelo dolg proces imeti, da se zlušči ven to, kar je smiselno, pozitivno, uprit okolju in tako naprej. Jaz se z vami, gospa Irma, zelo strinjam. V bistvu bi zdaj mogoče tako rekla, družbeno odgovorna, ne, je lahko vsak posameznik in vsaka organizacija do določene mere. Ne. Vsak od nas pa ima kakšen greh, ne, in popoln ni nihče. In v bistvu zdaj uravnotežiti tisto, da prevaga, a ne, dobro nad slabim, je pa bistvo družbene odgovornosti. A ne. In že, če samo pogledaš, recimo, neka tovarna je lahko odlična v tem, kar dosega, vlaga v kulturo, vlaga v okolje, vlaga v družbo, dejansko pa v proizvodni uporabljajo materiale, ki uničujejo zdravje njihovih zaposlenih. To pa mogoče mi kot kupci ne vidimo. A ne? In zdaj pretehtati, kaj je zdaj tu družbeno odgovorno, pa kaj ni, je pa težko. Ne? Ampak to je stvar za kar velik razprav. Imamo greenwashing, imamo kar nekaj teh negativnih zgodb, ne? Črne liste delodajalcev. Je zelo pomembno, da se tudi na slabe prakse opozarja. No, zdaj, tukaj vidite schemo, a ne, tega standarda ISO 26000, ki govori najprej o definicijah in terminologiji, potem o razumevanju, o načelih, ki so v bistvu po mnenju dr. Muleja zelo pomembna, in potem predstavlja dve ključni praksi, ki se uporabljata, a ne, za vključevanje družbene odgovornosti v organizacijo in sicer prepoznavanje tega v organizaciji in izven nje, pa vključevanje in identifikacijo teh različnih deležnikov in njihovih pričakovanj. Zagotovo vseh pričakovanj ne moramo izpolniti, lahko pa iščemo preseke med tem, kar ima pričakovanje organizacije in kar imajo različne skupine deležnikov. Ne? In to se naredi z določenimi matrikami bistvenosti in je pač določen proces, da do tega pridemo. Kaj pa so ključne teme družbene odgovornosti v organizacijah? Leta 2001 je bilo v zeleni knjigi zapisana prva taka bolj veljavna, uporabljena, bom rekla, definicija, kjer so našteli štiri ključna področja, odnos do zaposlenih, do kupcev in dobaviteljev na trgu, do skupnosti in do okolja. Mi smo pri Horusu dodali še odnos v bistvu vodstva, a ne, do vsega tega, ker smo ugotovili, da brez dobrega vodje dejansko se v organizaciji tudi vsa ta področja ne more aktivno izvajati. In tukaj vidite, da so pa v tem standardu ta štiri področja razdelili na sedem področji, delovne prakse in človekove pravice so kot področje odnosa do zaposlenih, okolje je ostalo enako, poštene poslovne prakse in potrošniška vprašanja so v bistvu odnos na trgu do kupcev in dobaviteljev in vključevanje v skupnosti in njen razvoj, se pravi odnos do skupnosti, je tudi ostal kot samostojno področje. Dodali pa so potem še organizacijsko vodenje in seveda neke vrste medsebojna odvisnost in odklejenost vsega. No, in to, če prepoznaš za ta področja, ni dovolj, ne, moraš dejansko to integrirati v svojo poslovno prakso, s tem, da ustvariš razumevanje tega področja v organizaciji, da se povezuješ z različnimi drugimi organizacijami, komuniciraš, izboljšuješ svoje poslovanje in seveda se tudi vključuješ kakšne prostovoljske iniciative. V Sloveniji imamo, recimo,
pri inštitutu IRDO, tako da res prihajam okrog 80 članov, polovica je kolektivnih, polovica je posameznikov, kolektivni so pa podjetja, organizacije, tudi predstavniki javne uprave in obstaja še naša konkurenca, inštitut Equiliva, ne, oni pa imajo v bistvu mrežo za družbeno odgovornost Slovenije, kot pač projekt znotraj tudi Equiliva in članstvo in vsi prizadevamo na nek način, da se krepi to znanje na tem področju v Sloveniji in na ta način prispevamo k trajnostnemu razvoju. Se pravi, če organizacija, če si to predstavljate kot en prebavni trakt, ne, vključuje družbeno odgovornost skozi vsa ta področja, skozi vse svoje procese, izdelke, storitve in upošteva ta načela in sodeluje vključujoče z različnimi skupinami deležnikov, seveda v polju svojih vplivov, ne, in možnosti, prispeva k trajnostnemu razvoju. Se pravi, da če mi, jaz to tako razumem, ne, če mi delujemo družbeno odgovorno, prispevamo k trajnostnemu razvoju, kar pomeni, da trajnostnega razvoja brez družbene odgovornosti ni, da je družbena odgovornost kot en proces, orodje za dosego trajnostnega razvoja. Zdaj pa kakšne so koristi? Ko smo mi začeli s tem področjem, ne, so nas vprašali, pa kaj je zdaj ta družbena odgovornost, smejali so se nam, rekli so, v Sloveniji takrat to ni bilo kot koncept tako prepoznano, ker so rekli, tako vsi to goljufajo, tukaj teh negativnih praks, se pa greš kle eno družbeno odgovornost. Ne. In res takrat nisem znala povedati dobro, ne, dokler nismo malo več to raziskovali, potem je bilo še v tem standardu ISO 26000 tudi zapisano, kakšne so koristi in videli smo, da je to tek na dolge proge, a ne, strateški pristop je pomemben v organizacijah in prinaša velike rezultate, učinke poslovanja, tudi na koncu v finančnem smislu, če vlagaš v to družbeno odgovornost in če v bistvu nekako moralno, etično pristopaš k vsem zgodbam, ki jih počneš v poslu. Se pravi, družbeno odgovornost in trajnostni razvoj so na nek način zamenjevali, a ne, kot dva sinonima, ki se lahko enako uporabljata, sta pa dejansko, kot smo videli, povezana koncepta. A ne. In na nek način naj bi se nanašalo vse skupaj predvsem na organizacije kot družbena odgovornost in ta naj bi prispevala k trajnostnemu razvoju. Tukaj vidite še nekaj definicij trajnostnega razvoja in nekako najbolj uporabljena, bom rekla, je ta iz leta 1987, kjer pravijo, da je trajnostni razvoj razvoj, ki zadovolji sedanje potrebe brez ogrožanja možnosti naslednjih generacij, da bodo lahko zadovoljevale svoje potrebe. Se pravi, da jim vse skupaj ohranimo vsaj tako dobro, kot smo mi dobili, brez da bi bila njihova življenjska zmožnost naprej ogrožena. Veliko se je že pred leti govorilo o trojnem izidu, zlasti priporočanju, a ne, da se morajo organizacije zavedati odnosa do ljudi, do ekonomskega vidika poslovanja in do okolja. In da so vse to dimenzije trajnostnega razvoja. Kot vidimo, zdaj usmeritve Evropske unije so tudi v smislu poročanja o nefinančnih vidikih poslovanja. Zlasti pri velikih podjetjih z več kot 500 zaposlenimi morajo poročati ne samo o tem, kako so ekonomsko v bistvu poslovali, ampak tudi kakšen odnos so imeli do skupnosti, se pravi do ljudi, do zaposlenih, dobaviteljev, kupcev in tudi do planeta, ne, se pravi do okolja. In to zdaj spodbujajo tudi pri manjših in srednje velikih podjetjih. In seveda tudi drugod. Zdaj, če se mi ukvarjamo s temi tremi P-ji, skrbimo za ljudi, potem prispevamo k družbeni blaginji. Če se ukvarjamo z ekonomijo, prispevamo v gospodarski rasti. Če skrbimo za okolje, prispevamo k varovanju okolja. Dodali so še purpose, ne, kot četrti P, kot namen, ne, s katerim se skupaj počnemo, ki je pač tudi pomemben. No, tu je še enkrat povzetek vseh teh koristi, ki je družbena odgovornost prinaša, od tega, da v bistvu pritegneš boljši kader za zaposlovanje do krepitve ugleda v skupnosti, večjih partnerstv, vzajemnega sodelovanja s skupnostjo, več medijskih objav, kar drugače bi tudi stalo, a ne? Tako da marsikaj v bistvu doprinese. Je pa tudi, tako kot je gospa Irma prej opozorila, tudi veliko negativnih zgodb lahko. Ne? Nekaj časa lahko organizacija se predstavlja kot družbeno odgovorna, ampak na dolgi rok se pa pokaže, če je to res ali ni. Ne? Lahko se pa tudi okoliščine spremenijo, a ne, in zaradi nekih vzgibov ali pa sistemskih sprememb organizacija začne delovati tudi družbeno neodgovorno. Ne. Takrat je predvsem od vodstva odvisno pa od zunanjih vplivov tudi, a ne, zlasti pri teh javnih podjetjih in še kje, kako bodo potem zadeve speljali. No, v našem inštitutu smo ugotovili, pa, da ti se lahko greš družbeno odgovornost, vsem tem govoriš, ampak na koncu smo ljudje tisti, a ne, ki sestavljamo to družbo, ki sestavljamo vse organizacije, v katerih delujemo in dejansko vplivamo s svojimi ravnanji na vse, kar pač počnemo. In smo rekli, da dejansko imamo samo
imamo tudi individualno družbeno odgovornost, imamo družbeno odgovornost organizacij, poklicnih skupin, naroda, države, zveze in seveda potem vidimo, kam nas to tudi pripelje. Še en primer je, ne, kako dejansko lahko blaginjo v družbi zagotavljamo. To je gospa Zinka Kolarič, soavtor, je napisala tudi v eni knjigi o zasebnih neprofitnih organizacijah, kakšna sploh vloga teh neprofitnih organizacij. Dejansko so tudi drugi avtori rekli, da neprofitne organizacije, nevladne, prepoznavajo družbene potrebe, ki jih sfera gospodarstva in javne uprave oziroma države še niso uspele prepoznati, ker so pač to večji sistemi, a ne, nevladne organizacije pa lahko to prepoznavajo in ko v bistvu je zadeva dovolj prepoznana, se lahko tudi strukturira potem še v druge sfere, a ne, in takrat v bistvu potem naj bi organizacije iskale druge luknje v sistemu in jih zapolnjevale, a ne. In ko smo mi spostavili partnerstvo, da bi Slovenija pridobila nacionalno strategijo na temo družbene odgovornosti, že od leta 2009 nekak je bila ta pobuda dana tako strani nas kot Ekvilibra in pol še tudi Združenja Manager, Združenja delodajalcev Slovenije, Društva za odnose z javnostmi in gospodarskih zbornic Slovenije. Različne organizacije smo pristopile, a ne, da bi v bistvu na tem strateškem nacionalnem nivoju krepili razvoj družbene odgovornosti in dejansko nismo prišli skozi, ker ni bilo dovolj, da si je gospodarstvo želelo, da bi se ta partnerska zgodba, nacionalna strategija zapisala in recimo mi kot civilna družba. Potrebovali smo še odločevalce na ravni države in jih nismo uspeli pridobiti, ker ni bilo z vrha določene pristojne osebe za to področje in potem nismo imeli sogovornika na ravni države, a ne, in potem je to naše partnerstvo na nek način zamrlo. No in potem smo šli ugotavljati, zakaj je prišlo sploh do tega in smo ugotovili pravno preko recimo te skice, da ni dovolj, a ne, da recimo skupnost, ki imamo orodje moči za doseganje blaginja družbi v smislu solidarnosti, da mi nismo dovolj, ne, da tudi samo gospodarstvo, ki ima orodje za doseganje blaginje družbe denar, ni dovolj, da nujno potrebujemo še državo, se pravi predstavnike javne uprave, ki pa imate moč, a ne, da to z določenimi politikami, zakonodajo tudi dosežete in vplivate na vse nas. Ne. Se pravi, vsi trije, ko smo uravnoteženi kot sfere družbe, trga in države, a ne, lahko zagotavljamo nekako uravnovešeno to blaginjo v družbi. In ko se je govorilo pred leti predvsem o tem, da je družbena odgovornost samo stvar podjetij, a ne, se zdaj premikajo te zgodbe širše. V bistvu moramo gledati celoten svet kot en sistem, vse sfere kot neko uravnoteženo zgodbo in iščemo družbeno odgovornost tako v vladah, a ne, kot v gospodarstvu, kot v civilni družbi. Se pravi, tudi neprofitne organizacije so lahko tiste, ki ne delujejo družbeno odgovorno, ki kršijo določena pravila, a ne, in tudi njih je treba krepiti družbeno odgovornost, tako kot v gospodarstvu in tudi v javni upravi, a ne. In zdaj, da lahko pa nekdo to uvaja v svoj sistem, v svojo strateško zgodbo, pa mora področje poznati. Jaz sem po poklicu komunikologinja, a ne, pač med drugim, in nas se učili pri predmetu recimo integrirano tržno komuniciranje, da če hočeš ti spremeniti v zavesti ljudi neko zgodbo, da bo se to uveljavljalo potem v praksi, moraš v bistvu jih najprej informirati. To z različnimi strokovnimi članki, z različnimi informacijami v medijih, da ustvariš neko razumevanje v ljudih. Ko v ljudih ustvariš to razumevanje, se to vtisne v njihovo podzavest in potem še to z oglaševanjem in z drugimi aktivnostmi podpreš. In ko se v bistvu v njihovi zavesti, podzavesti to vtisne, bodo potem začeli imeti neka druga stališča do tega. Se pravi, z čustvenim pridihom se jim bo spremenila zgodba znotraj in ko spremenijo ta stališča, se jim bojo spremenile tudi nakupne navade. Se pravi, potem bodo namesto, da bodo kupovali vodo v plastenki, kupili vodo v steklenici. Čeprav bom mogoče malinko zdražja, ampak oni bojo dobro vedeli, da je to za njihovo zdravje boljše, da je za okolje boljše, da je za proizvajalce boljše in za prihodne generacije boljše. A ne? Ampak če ti tega informiranja ljudem ne daš, a ne? Potem ne morejo vedeti, zakaj je boljše, da ravnajo drugače. In v bistvu, jaz sem v bistvu bila pobudnica ustanovitve tega in prva ustanoviteljica inštituta IRTO. Moja ideja je bila, da bi komunikacijske kampanje na ravni države delali, a ne, da bi v bistvu država usveščala ljudstvo, da bi potem ravnali drugače, ampak do tega pač nam še ni uspelo priti, ne? Ker pač to področje ni bilo nikoli denarja, tudi ko sem to želela, da bi se na ravni države, recimo ustanovila sem pač eno gospo, ki je takrat na enem ministrstvu delala, vprašala, če bi pač recimo oni to ustanovili, pa rekla, veste kaj, zdaj pa proračunu za to ni denarja, vi kar sami pokažete, naredite nekaj in če bo projekti dobri, bomo prek razpisov podprli, če ne pa ne, no. Zdaj že 17 let delujemo
včasih nam uspe kaj dobiti za svoje delo, včasih pa veliko prostovoljstvo naredimo. No, zdaj pa bi šli na predavanje o merjenju družbenih učinkov. Zdaj, če bi kdo rad kaj vprašal, pokomentiral na ta prvi del naše predstavitve, ki sem jo naredila za to, da bi potem bolj razumeli tudi mogoče, kakšne vplive učinke lahko povzročamo in kako jih merimo. Jaz bi mogoče samo medklic dodala, no, ko ste omenila, da ste komunikologinja. Ne? Jaz sem recimo sociologinja, pa poznam še par podobnih primerov, ne, ko se recimo konkretno bom za svoj primer povedala. Ne. Recimo na faksu te opremijo z vso možno teorijo in dobrimi praksami na tem področju, kako bi se dal. Ne. Konkretno recimo na temo kadrovanja. Ne. Ko pa prideš ti v eno veliko organizacijo, ne, te imajo pa v bistvu samo zato, da pokrijajo stvari, ki jih delajo glih kontra, kakor bi bilo nujno v smislu, tudi v smislu trajnosti, pa družbene odgovornosti, pa odgovornosti do zaposlenih, pa tako naprej. Ne. Vem, da se to dogaja tudi na področju mobinga, recimo. Zaposlijo nekoga, ki je zadolžen za to, da je, ne vem, strokovnjak za mobing, ne, se pravi, da je tam na voljo zaposlenim, a v bistvu pa samo pokriva mobing. Mm. Se še vedno potem dogaja, ampak na finejše načine. Ne. Mm. Zdaj na temo trajnosti in tega in družbene odgovornosti, no, to je nekaj, kar me skrbi, niti ni greenwashing, to je najbrž že nadgradno. Ne. Ja, v bistvu... Mi smo recimo spoznali preko dela tudi s podjetja, ne, da v bistvu ni lahko, da marsikdo bi se rad izboljšal, ne, zato se tudi uči vsega tega področja in v bistvu prav imajo, ne, da v bistvu, doktor Mulej pravi, nihče ni popoln, ne, nihče ni dovolj celovit, da bi rekel, da lahko vse dela samo pravilno. Vsak od nas dela napake. Če nekaj delaš, delaš tudi napake. Ampak iz napak se lahko tudi veliko naučiš. Ne. Gre samo za odnos, kakšen imaš do vsega tega, da potem to izboljšaš. Je res tako, kot ste rekli, v nekem sistemu ti težko spreminjaš sistem sama. Ne. Lahko pa vplivaš, ne, v polju svojega dometa kot oseba na nekem delovnem mestu. Pogledaš, dokot imaš vpliv, kaj lahko spremeniš, kako lahko osvestiš svoje sodelavce, svoje nadrejene, svoje podrejene na to temo in kako jih lahko aktiviraš, ne, da bi skupaj nekaj spremenili v organizaciji. Vsaka sprememba je v bistvu napor, vsaka sprememba v bistvu večja kot je, več ima upora. Ne. Doktor Mulej spet reče, ne, če ne delaš nič oziroma, če ti ne mečejo polen pod noge in puščico v hrbet, ne delaš nič novega. Ne. Se pravi, mi smo pač navajeni delati nekaj po ustaljenem sistemu in tako, ko moramo delati nekaj drugače, se zelo upiramo. In bolj, ko se bomo uprli temu, teže nam bo, ne, ampak ko je sprememba dovolj močna, ko nas dovolj porine v nekaj, se pač moramo spremeniti. Ne, in tako pač tudi zrastemo na nek način. In to ni lahko delo, ne, spreminjanje sistemov, zlasti pa ne spreminjanje sebe. Jaz sem v bistvu se naučila skozi teh 17 let raziskovanja tega področja, da se dosti lažje z družbeno odgovornostjo ukvarjati kot pa svoja lastno. Ne. In sebe je treba tudi zrcalo pogledati, kaj sam počneš. Ne. In zdaj ta moja pot osebna je tudi mogoče malo še v to, da malo bolj osebno še gledam na to in kako lahko mi kot posamezniki sami sebi izboljšamo stanje, ne, in potem tudi prispevamo v družbi, v kateri smo. Ok, me je malo zdaj zaneslo. A bi še kdo mogoče kaj pokomentiral, lahko gremo kar naprej? Ja, jaz bi še pokomentirala, če lahko. Namreč, če sem pred leti delala kar nekaj presoj na Balkanu za standard SA 8000, Social Accountability 8000, ko sem zdaj malo pomešala, SA 8000. Ja, to je za področje zaposlovanja standard, ne? Ja. In je v bistvu, to je odličen standard, to je svetovno priznani standard, ki ga izvajajo različne certifikacijske hiše. In jaz sem, na primer, delala presojo v Bosni, v eni majhni vasici za Dolce & Gabbana. In sicer, na primer, tudi podjetje ima, na primer, dobavitelje po celem svetu, se lahko odloči, da bo presojal in bil s tem družbeno odgovoren na nek način, v kakšnih delovnih pogojih delajo ljudje. In torej, na primer, nek standard, ki ga naroči dobavitelj, je potem prilagojen temu standardu SA 8000 in na podlagi tega se gre potem v firmo presojati res, se pravi,
preverjala sem od tega, kakšni so WC-ji, plače, enakopravnost med ženskami in moškimi. Tako da ta družbena odgovornost na nek način teh velikih podjetij je pač družba oziroma politika pritisnjena na njih, da so se potem zavzeli preko teh, mislim, da so se aktivirali preko teh standardov. Ne? In potem smo tudi izdali nek plan, ali so bili compliant ali non-compliant in v primeru, če niso bili non-compliant, so potem sem se preko čez eno leto vrnila in preverjala tako. Tako da se mi zdi, da se ene stvari se že malo usmerijo v to smer. Ne? Tudi SA 8000 zelo veliko izvajajo v H&M-u, pa v Adidasovih tovarnah po tujini, pa tako, ampak tudi pri nas. No? Tako da jaz sem delala na Hrvaškem, v Bosni in v Srbiji, na primer. Tako da ta podjetja so prisiljena potem določene stvari spremeniti. Ja, to, kar ste zdaj povedali, se vam zelo zahvaljujem, ker ko, pardon, ker ko smo mi začeli leta 2004 s tem področjem, ne, pa smo raziskovali, smo videli, da v bistvu, recimo primer je bil v Sloveniji Meblo Jogi, ki je pridobil SA 8000, pa Saubermacher Komunala Murska Sobota. A, ja, Meblo Jogi bi smel, ja. Ja, prvi dve organizacije, pa smo mišli raziskovati to njihovo prakso, zakaj je do tega sploh prišlo, da so oni pridobili. Ta dva certifikata, ki jih pa pri nas recimo podeljujeta TÜV, ne, pa BVQI. Biro Veritas, ja. Ja, ja. In SGS. Ja, in potem smo ugotovili, da so dejansko v Meblo Jogi recimo morali ta certifikat pridobiti, če so hoteli biti dobavitelj IKEA. Tako, ja. In IKEA pa takrat imela neko zgodbo, a ne, kjer so jih na mednarodnem nivoju obtoževali, da v bistvu kršijo, ne vem, delo žensk, pa izkoriščajo otroško delo ali nekaj takega je bilo. So potem, da bi oprali svoje ime na nek način, ne, zahtevali od vseh svojih podizvajalcev oziroma dobaviteljev, da imajo določene certifikate na to temo. No? In so tudi od naših zahtevali ta SA 8000, in potem, ko so ga imeli, so pač lahko njim dobavljali. In to je vpliv, a ne? Vidite, koliko je pomembno, da vpliv, ki ga imajo zlasti velika podjetja na manjše, a ne? Mm-hmm. Da po dobaviteljski verigi se reče temu, a ne? Po dobaviteljski verigi ti vplivaš na svoje dobavitelje, da izpolnjuje neke standarde, ki jih ti kot pač organizacija postaviš. Recimo vi kot pač predstavniki javne prave ali pa gospodarske zbornice ali pa kaj druga, a ne? Postavite določena merila, kot želite, da bi svojih vaši člani upoštevajo vaši, ne vem, državljani, mislim, ne, ali pa neke organizacije, ki hočejo z vami sodelovati, ne, imamo tudi zelena javna naročila, ne, tudi v slovenskem pravnem redu, že marsikaj imamo v Sloveniji. Jaz pravim, da imamo tako kot eno verižico, veste, s polno kuglicami, ki jih Slovenija že ima v smislu družbene odgovornosti in trajnostnega razvoja in smo res uspešni na to temo. Nimamo pa vse tako povezano v eno ogrlico, da bi jo lahko svetu pokazali, kaj že mi se imamo. Ne. Zdaj imamo kako bi rekla, vizijo Slovenije do leta 2030, kjer so noter zapisani cilji trajnostnega razvoja. Ne? Imamo zdaj 17 cilje trajnostnega razvoja, o katerem se veliko govori na ravni Evropske unije, pa Green Deal, pa še marsikaj drugega. Ne? En kup dokumentov je, tudi standardi zdaj grejo v to smer, da se bojo poenotili. Jaz sem bila zdaj decembra v eni CSR School Hellas, ne? Grška šola, imela en kup teh univerzitetnih predavateljev iz različnih grških univerz, pa še iz tujine. In smo v bistvu uvideli, a ne, kam stremijo vsi ti dokumenti, ker jih je zdaj ena množica vsega, že tudi primerjeno bo se zdaj videli na koncu, pač, no, koliko je različnih teh metod, a ne, mi se bomo na eno sfokusirali. Tega je poplava, človek več ne ve, kje bi gledal, kaj bi se učil, a ne, od akademskih člankov do praktičnih zgodb, do firm, ki ti že vse živo ponujajo, tudi nam mednarodno ponujajo, ne vem, kaj vse bi bili naš partner za slovenski trg, a ne, in isto se skozi lahko učiš na to temo, tako da vabljeni tudi, da prijete k nam na to osnovno zgodbo, ne, vodja za družbeno odgovornost in trajnostni razvoj, ki traja 3 dni po 2 uri, plus posnetki, plus naloge in izpit. Pol pa v bistvu imamo zdaj letos namen še nadgradnje tega, ker smo se odločili, da bomo ljudi učili tega nekega skupnega razumevanja, predvsem na praktičen način tudi, ne, pa malo s temi evropskimi dokumenti, slovenskimi zgodbami in benchmarking med podjetji in tudi drugimi organizacijami delamo. Pa tudi veliko mladih se vključuje. Mladi imajo kar kot en gen zraven za to družbeno odgovornost. Jaz vam ne morem povedati, koliko oni to čutijo, koliko oni to rabijo, pijejo, ko spužve to, te vsebine. Ne. In nam je veselje, da jim lahko to predajamo in hkrati, da jih lahko mrežimo z vami, ki ste recimo že nekako zreli osebe, a ne, ki jih lahko tudi marsikaj naučite in so tako hvaležni za to druženje, tako da babeni, no. Zdaj pa gremo predavati naprej, ne. Zdaj, kaj smo mi v bistvu skozi to zgodbo leta 2014 ugotovili?
V bistvu najprej bi se zahvalila Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, da smo to sploh lahko naredili v okviru javnega naročila, pač smo bili najugodnejši ponudnik takrat in tudi v sodelovanju z tem ministrstvom smo veliko vsebin tudi pridobili strani samega ministrstva, ki se je odločilo, da bo to področje Slovenije razvilo že predno bo na ravni Evropske komisije oziroma Unije postavljen en tak model, ker so hoteli preveriti, kako bi pa to lahko Sloveniji naredili in prilagodili model Sloveniji. No in preko tega javnega naročila smo mi dobili neke usporitve skupine GECES, ki je na ravni Evropske komisije takrat pripravljala te zgodbe. Tu vidite, zakaj so bili ustanovljeni. Ne? Želeli so predvsem na področju socialnih podjetij izmeriti učinke dela socialnega podjetja. Recimo, da bi pripravili en tak minimalni standard za merjanje tega družbenega vpliva, ki bi služil predvsem za financerje in za tudi javne razpise in da bi bil en del tega pogoja za pridobitev nekih evropskih sredstev. Kot vidite tukaj, kakšen je vpliv na družbo. Takrat so rekli, da v bistvu imamo mi lahko en vpliv v bistvu kot v smislu nekih prihrankov z ekonomskega vidika, ki so ožji za organizacijo, širši, potem tudi na nekem lokalnem področju vplivajo in potem nek omejen vpliv imamo na samo družbo in še določen vpliv na celotno družbo. In pri tem je treba vedno razmišljati o nekih časovnih okvirih in merilih, v vidiku, ki ga gledamo in področju, ki ga merimo. In potem je bilo vprašanje, kako se investitorji dejansko odločajo za vlaganje v to področje. In so rekli, da v bistvu, če želi nekdo investirati v nekaj, mora imeti neko svojo investicijsko strategijo zapisano, da bo v bistvu lahko potem tudi vplival na nekaj, kar pač počne. In proces investiranja bi naj zajemal v naslednje vsebine, od prikaza posla do podrobnega pregleda, kaj dejansko v zvezi s tem želi narediti, kakšne deležnike ima in kakšne pričakovane rezultate. Potem naj bi se strukturiral ta posel po določenih področjih in izidih in vplivih. Potem naj bi se management investicije zgodil in potem izstop iz pač te zgodbe, ki je recimo že dokončana. In vprašanje je bilo, kako se investitorji sploh odločajo za vlaganje. Oni lahko se v bistvu odločijo za to, da nekaj vložijo ali pa ne. Potem lahko vplivajo, da se spremeni nek proces pri dobaviteljih ali pa pri procesu izvajanja. In potem tu so neki primeri, koliko procentov v kaj vložiti in kako je potem investitor financiral samo merjenje in potem kako se je izvedlo to merjenje. Lahko se pa tudi seveda investitor odloči, da pač nič ne zmerja in da dela pač po občutku ali pa pač po opisnih zgodbah. Ta skupina GECES je dala tudi en okvir, preko katerega so želeli, da bi se naredila neka matrika pričakovanih rezultatov in podsklopov teh rezultatov, ki bi podpirali določene kazalnike, kot so jih opredelili. Rekli so tudi, da bi naj v standardu priporočljivo uporabljala pač to merjenje, to matriko, predvsem socialna podjetja in menedžeri skladov, ki se srečujejo z različnimi potrebami deležnikov za merjenje. In ta matrika oziroma okvira, merjenja se naj ne bi uporabljal takrat, ko se je potrebno nekaj dogovoriti z najpomembnejšimi deležniki in ko neko poročanje o rezultatih in vplivih nima pojasnila, zakaj so rezultati takšni in kazalniki in deležniki, ki pač so uporabljeni in pač niso v tem okvirju. Se pravi, da ni dovolj, da mi samo nekaj izračunamo, ampak moramo tudi pojasniti te izračune. Prej smo govorili o neki dobaviteljski verigi in kako en na druge lahko vplivamo. In tukaj vidimo, da gre pri merjenju tudi za neko verigo vrednosti nekega družbenega vpliva, ki ga imamo. Tukaj lahko pogledamo tole tako. Kadar organizacija neko delo načrtuje, se vpraša, kakšne vložke bo v to dala. To so lahko sredstva v smislu nekega finančnega kapitala, osnovnih sredstev, človeškega kapitala, nekaj, kar je pač investirano v neko aktivnost in potem kakšne aktivnosti za to želi izpeljati, konkretne akcije organizacije, to je lahko, ne vem, gradnja nekega novega objekta, lahko je v bistvu razvoj nekih socialnih programov, karkoli pač in potem kako bo načrtovala tudi organizacija te svoje rezultate, kakšni so neposredni, kakšni so posredni rezultati in kakšen vpliv bo s tem imela. Se pravi, neposredni rezultati so otipljivi produkti od aktivnosti, ki se
pač tičejo predvsem same organizacije, ne, kaj se bo znotraj organizacije zgodilo, kaj bo organizacija pridobila, kaj bo v bistvu tudi vložila. Ne. Posrednji vplivi pa so tisti, ki dejansko vplivajo na, na širše okolje, se pravi ne samo na organizacijo kot takšno, ampak tudi na okolje, v kateri ta organizacija deluje, ali na skupnost, ali na politiko, ali na, ne vem, gospodarsko rast. Ne. In ta vpliv se potem kot nek družbeni izid lahko izračuna. Ne. Vemo pa, da kadar govorimo mi o nekem družbenem vplivu, ni samo ena organizacija tista, ki ta družbeni vpliv povzroči, ampak je to skupek različnih zgodb v tej skupnosti, se pravi različnih organizacij, ki vsaka na nek način nekaj prispeva. In tukaj so potem eni vplivi, ki dejansko ta vpliv te organizacije tudi zmanjšujejo, zaradi tega, ker že obstajajo v nekem sistemu. Ne? In to so zelo pomembni neki odstotki, ki zmanjšujejo osnovni vpliv organizacije in ga naredijo potem čim bolj realnega. Ne? In zdaj v razvoju tega procesa je ta skupina GECES na primeru različnih praks in različnih organizacij, zlasti tudi socialnih podjetij, pač prišla do nekih približkov, kot so jih iz prakse izračunali, koliko drugi vplivajo na nek rezultat neke organizacije. Se pravi, če gremo potem poskušati meriti dimenzije družbenega delovanja, ne, je pomembno, da se pripravimo na to in da imamo nek namen in ugotovimo, kaj je sploh poslanstvo neke inštitucije, neke organizacije, ki želi na nekaj vplivati. Kakšne ima družbene cilje in seveda svoje notranje poslovne, a ne? In potem kakšni so ti sistemi notranji, kako bo to dosegla, kako bo izpolnila svoje poslanstvo, s katerimi deležniki bo na to temu sodelovala, kakšne sisteme bo za to oblikovala in kakšni so potem neposredni izidi za samo organizacijo in za širšo skupnost. A ne? In potem se izračuna, kakšen bo ta vpliv. Ta vpliv pa bi se najčim bolj iz besednih zgodb poskušal pretvoriti v finančno zgodbo, ne? Da se tudi preračuna, koliko dejansko en evro vložka prinese družbene koristi družbi kot takšnim. Zato, da se nek tak standard v bistvu bi lahko oblikoval, so rekli, da obstajajo določeni elementi tega standarda, ne? Ki so jih tukaj nakratko pojasnili. Eno je, da je to proces, ne, s katerim organizacija nekaj raziskuje, razume, predstavi in pove, kako bo dejansko dosegla neke družbene spremembe in kako bo vplivala na določene populacije. Potem so lastnosti, so tiste, ki so v bistvu značilnosti poročanega merjenja rezultatov in učinkov, da bi ocenili, če te res veljajo. Ne. Se pravi, ni dovolj, da samo nekaj finančno zračunamo. Potrebno je tudi z tiče perspektive pogledati na celotno zgodbo, če to res drži, ne? Ker je v bistvu to merjenje zelo kreativna zadeva lahko in zelo unikatna za vsako organizacijo posebej. Kot bomo kasneje videli, ni tako enostavni postopek. Ne? In potem so kazalniki pomembni, poseben način pripisovanja vrednosti ali meril za določene rezultate in vplive in okvir. Se pravi neka matrika pričakovanih rezultatov, ki jo imamo za določena področja sodelovanja, ne, recimo določene panoge so ene metrike pričakovanih rezultatov za druge druge, tako da to je tudi pač pomembna vsebina. Zdaj, kot pri vsakem strateškem delu, a ne, je tudi tukaj treba nek skupen proces opredeliti, tako cilje, ki jih načrtujemo, do deležnike, ki jih vključujemo, do postavitve nekih meril, a ne, za merjanje tega učinka, potem preverjanje vsega tega ob merjanju in vrednotenju, in potem tudi poročati o tem, a ne, izboljšati, evalvirati, kar smo naredili in seveda nadaljevati za proces. Proces je pa tako notranji kot na nek način zunanji. In kot smo prej videli pri družbeni odgovornosti, je zelo pomembno vključujoče sodelovanje z deležniki. Ne. Deležniki pa smo rekli, da so vse ciljne skupine, s katerimi ima organizacija neko pravek. Ne. No, kot se rečeno, tele okvire kazalce smo že omenili. Še malo več je tu pojasnil v zvezi s tem, ampak zdaj to v detalje ne bi šli, a ne, kot vidite, so pomembni v bistvu učinki, ki so se zgodili, se pravi, kaj se je spremenilo, teorija sprememb, ko smo prej rekli, a ne, da se organizacije pa posamezniki radi upiramo spremembam, ker smo navajeni določenega sistema delovanja, a ne. Ravno tu pri merjenju pa spremljamo to, kaj se je spremenilo. Ne? Bistvena je teorija sprememb pri merjenju družbenih učinkov.
Neke aktivnosti so bile planirane z nekimi vložki, z nekimi deležniki, smo nekaj naredili, kaj se je spremenilo v naši organizaciji, kaj se je spremenilo v družbi in kakšen vpliv je to imelo. To se potem poskuša izračunati. In seveda, kako je se to potekalo? Ne? Kdo so torej glavne te interesne skupine, deležniki, kakšni so rezultati, ne? In potem obrazložiti tudi obračun dejanskih učinkov tega. In potem količinsko razlago tega družbenega, socialnega in finančnega tveganja. Se pravi, teorija spremembe je tudi nek načrt naših vplivov, ki prikazuje odnos med vnosi in neposrednimi izidi, pa tudi posrednimi izidi, in potem kako te naše aktivnosti povzročajo spremembo v nekem okolju, prostoru, kakšna je naša komunikacija z različnimi skupinami deležnikov, odkot pridobivamo informacije o njihovih vplivih in stroških, recimo, in povzročeni spremembi. In mi smo se osredotočili na pač eno metodo merjenja, in sicer SROI, Social Return on Investment, in smo to preko Excel preglednice pač potem poslovenili ta model. Ne. No in tu vidite preglednico vplivov iz teorije, ne, to je bila pač angleška verzija, mi smo potem poslovenili, videli smo, da je kar nekaj teh zgodb že takrat bilo, pa še se razvijajo, tudi akademski članki nastajajo na različne metode merjenja, ni to edina in glavna, ampak je ena od, ne. In zdaj nekega poenotenega merila še ni, kolikor sem slišala gospe Tomislave, a ne, da se tudi zdaj ponovno bo verjetno aktivirala ta skupina GECES, da se bo tudi prišlo do merjenja družbenih učinkov, do obveznic z družbenimi učinki. V glavnem Evropska unija bo veliko vložila v to smer in tudi v slovenski pravni red bo to slej, ko prej prišlo. Bil je tudi en razpis na to temo pri MGRT-ju, kamor smo se mi pa Združenje socialna ekonomija prijavili, ampak je bil potem zaradi COVID situacije razveljavljen. Tako da jaz verjamem, da bo kakšen razpis še in da se bo še kakšna druga organizacija tudi iz Slovenije prijavila in da bomo res dobili tudi Sloveniji kakšen odličen model, ne, za to področje. No zdaj pa, če pogledamo, kaj so vsebine, ne, te preglednice, jaz jo imam sicer pol tudi v Excelu, pa lahko mogoče bolj konkretno na slovenskem primeru pogledamo, kot smo ga mi za en naš projekt razvili. Recimo gre po korakih, a ne, v prvem koraku identificiramo deležnike, potem ovrednotimo to, a ne, te spremembe oziroma ki jih pričakujemo, aktivnosti, vložke, a ne, pričakovane rezultate in rezultati, ki so spreminjali, vplivali na spremembo in potem se to vse nekako zračuna in tukaj imamo te sisteme, ki znižujejo naš vpliv in na koncu se recimo izračuna vpliv. Se pravi, kadar to izračunavamo, je zelo pomembno, da izberemo strani socialnega podjetja primerne intervencije, ki želimo doseči cilje in rezultate ter deležnike, ki se jih to tiče, da so to dogovori med recimo socialnim podjetjem in recimo nekim menedžerjem sklada, ki bi to financiral, da so zadeve poročene, učinkovite in redno komunicirane z deležniki in da so tudi pregledane glede ustreznosti in posodobljene oziroma spremenjene, kadar je to pomembno. Zdaj, način merjenja se uporablja lahko v smislu finančnih ali nefinančnih primerov merjenja, lahko se kvalitativno ali kvantitativno meri, lahko se pa uporablja merjenje za napoved nekih rezultatov ali pa za poročanje, se pravi za zgodovinski pregled, kaj se danes zgodilo. To je še nekaj ključnih priporočil, ne? Za posamezne organizacije, za socialno podjetje, za finančne posrednike in v bistvu želijo tudi tri ravni zagotovil, a ne, imeti eno, kako smo pridobili neke dokaze, ki podpirajo naše izjave, da nekdo neodvisen pregleda, a ne, cel izračun pokomentira, tako kot neke vrste revizija, a ne, tega, ali pa tako, kot imamo zdaj pri družbeni odgovornosti, pri trajnostnih poročilih, a ne, ali pa družbeno odgovornih poročilih, te izjave zunanjih revizorskih hiš, ne, ali pa koga drugega, in neka revizorska zagotovila, ki izhaja z teh uradnih mnenj. To bi pač naj bilo v okviru tega merjenja. Če še enkrat zdaj ponovimo, kako se bi naj ta vpliv upravljal, tako se upravičujem, da se postavijo cilji, analizira deležnike, meri rezultate, preveri in vrednoti ta vpliv in se nadzoruje vse, kar se je zgodilo in o tem tudi poroča in seveda potem izboljšuje. Kaj pa je SROI? To je v bistvu neka družbena donosnost investicij, ki bi naj bil okvir za merjenje in knjigovodstvo za širši koncept vrednosti ali koristi. Ne?
če imamo ROI return on investment, je ROI social return on investment. To pomeni, da priznava neko družbeno vrednost, ki jo ponazarja tudi s finančnimi vrednostmi. Ne? Pomagal pa naj bi pri izračunavanju tako družbenih, gospodarskih kot okoljskih vplivov in rezultatov, ki jih organizacija ustvari s svojim delom. Zdaj, kaj več, boste si to o ROI-ju samem lahko prebrali sami, a ne, mislim, da bo vam to gradivo tudi na voljo. Omogoča pa pri dejansko ta kalkulacija in izračun razmerja med tem, kar smo vložili in kakšne so bile potem koristi. A ne. Recimo, da smo vložili 1 evro in dobili 3 evre družbenega povračila. 7 glavnih načel. Ali se pa smemo vprašati? Izvolite. A smemo vprašati, ali mogoče, kaj veste, kakšno ministrstva na javnih razpisih že uporabljajo, recimo ROI kot enega od pomembnih meril? Ja, zato, ker smo se mi prijavljali, jaz še nisem zaznala, da bi kdo to zahteval. Takrat je bila tudi želja ministrstva za delo, a ne, da bi to se vključilo v javne razpise. In ko smo mi testirali potem ta naš model, pa vam ga bom malo kasneje pokazala, smo v bistvu skupaj s socialnimi podjetji ugotovili, da bi dejansko mi rabili eno podporno okolje za merjenje tega področja, ki bi socialnim podjetjem bilo kot ena svetovalna zgodba, a ne, podpora strani države, da bi se lahko to sploh izračunali, ker je za vsako podjetje. Zdaj, to ne velja samo za socialna podjetja, tudi za druga bi morali biti možni izračuni, a ne družbenih učinkov. In bi rabili eno strokovno podporo, ker tu rabiš neko strateško znanje, a ne, rabiš marsikaj drugega zraven, pa še pol eno zunanjo revizijo, a ne, pregleda te ocene. In smo potem skupaj z ministrstvom ugotovili, da bi bilo to prezahtevno in da še standard sam, takrat ta GCS, ne, skupina, ki je hotela to kot standard narediti, še ni bil dovolj razvit, mi pa tudi za slovenskim modelom smo prišli do nekih približkov, ampak bi rabili res neko tako podporo, da bi potem se take študije naredile za podjetja, ne, in da bi to v teh prvih fazah bilo malo prezahtevno. Mogoče, da zdaj bolj tako opisno obliko, a ne, posredno v različne razpise se že noter vključuje, a ne, tudi to, recimo, kakšna je družbena odgovornost, kakšen je vpliv, a ne, v kakšnem vprašanju teh javnih razpisov je, a ne, v dokumentaciji razpisni. Ni pa zdaj tako, da bi zasledili, da bi to strukturirano bilo, bi pa bilo fajn to mogoče v prihodnosti dobro razviti, ampak tukaj, kot rečeno, eno so strokovnjaki, ne, eno so pa vi, ki ste odločevalci na njih način, oziroma ki lahko spodbujate z vašo močjo, ki jo imate v inštitucijah, kjer delate te bistvene spremembe v družbi. Meni se zdi vaše delo tako dragoceno. Vete, mi od spodaj na vzgor kot nevladne organizacije lahko ne vem, kaj govorimo, ampak nič ne moramo resničiti, če ni vas zravena. Ne. Če vi tega ne prepoznate kot dobro, so lahko naše besede čist prazne. Ne. In gre za neko razumevanje, neko povezovanje in sodelovanje, ne, v družbeno dobro in zato dejansko sodelujemo. No. Jaz upam, da sem vam se malo uspela povedati. Ne. Ja, mogoče bi sam dodala, no, to, kar ste rekla, se mi zdi vse drži, ne, ampak tisto, kar se že zadnjih par let, s čemer se srečujemo, je to, recimo, mogoče samo kot predlog, no, da ta ROI da s tem ROI-jem seznante predvsem ekonomiste pa finančnike. Ne? Ja. Ja, zdaj, v bistvu, to, kar smo mi delali, hvala, to, kar smo mi delali, je bilo po naročilu ministrstva za delo, ne, takrat, zdaj se za socialna podjetja, zdaj se je to preselilo na MGRT, ne, kaj se zdaj tam dogaja, nisem toliko seznanjena, tudi se jaz sama s socialnim podjetništvom ne ukvarjam to bolj se z družbeno odgovornostjo, ker se mi zdi, da niso samo socialna podjetja tista, ki morajo biti družbeno odgovorna, ne, da v bistvu mora biti vsako podjetje in organizacija. Mene zanima ta sistemska sprememba, bom rekla, ne, v družbi, zato tudi dr. Mulem, pa tudi drugimi člani in strokovnjaki, s katerimi se povezujemo, področje razvijamo, krepimo in predvsem ozaveščamo. Ne, in to ozaveščanje je dejansko spreminjanje neke kulture v družbi, in to traja 10, 20, 30 let, par generacija, ne, da se odnos do tega spremeni. Zdaj, mi smo že stali 17 let, nekaj se je spremenilo, ni pa še dozorelo čisto to polje, ampak bo. A ne. In ravno s tem povezovanjem, ker je tudi en del našega poslanstva, z različnimi deležniki, s katerimi sodelujemo, vključujoče, a ne, Irdo, zato nam gre tudi malo bolj počasi, tudi nismo finančno, ne vem, kako uspešni, a ne, v bistvu sledimo svojemu poslanstvu, nekemu notranjemu klicu tudi, ne,
pač dosegamo neke spremembe, ne? Ampak to traja, gre počasi. Tako da se priporočamo za podporo oziroma za sodelovanje. Vsega mi sami tudi ne zmoremo, tudi ni namen, da bi, ne? Ampak mislim, da tako skupaj, tako kot nas je zdaj ta projekt pri Center Nordung, ne, skupaj z vami povezal, lahko pa veliko naredimo. Ne. Mi nismo edini, ki pač nekaj vemo na to temo, veliko še ne vemo, še veliko bolj usposobljeni, mogoče strokovnjakov v Sloveniji, ki bi lahko še več naredili. In res, to je dobra pobuda in upam, da nam bo skupaj uspelo. No, da si nekaj... Anita, se pročam, bi še nekaj dodala. Ja, jaz sem delala svoj čas v službi za nevladne organizacije, a ne? In mi, če smo hoteli sploh financirati, zagotoviti denar, smo mogli te kazalnike zelo močno dodelati tudi kazalnike vpliva. A ne? Nevladne organizacije so celo izračunale, verjetno tudi po vaši metodi, sam finančni vpliv, ki so hoteli to številko od nas, en vložen evro, koliko prinese, a ne? Je bilo takrat razmerje 1:5 izračunano. A ne? Zdaj pri teh izračunih je pa zelo, pa pri postavljanju kazalnikov je pa ena velika težava, a ne? Na socialnem področju. Mi lahko načrtujemo tudi in tudi smo jih načrtovali kazalnike vpliva, a ne? Ampak stvari so tako zelo banalne, a ne, da recimo se v eni občini zamenja župan, a ne, ki apsolutno ni pripravljen na dialog z nevladnimi organizacijami. A ne. Je to širše družbeno okolje, ki je naklonjeno ali pa ni naklonjeno. A ne. Tako da ti si lahko načrtuješ. Mislim, mi smo se s kazalniki 2 meseca ukvarjali. Mislim, to je bil tako zahteven študij, da ne morem povedati, ne? Ampak pa poslušamo tako, kada je to nekaj popolnoma novega na tej zemlji naši, a ne? Priletijo ljudje noter s KPI, a ne? Pa mi se s temi KPI ukvarjamo že ne vem koliko let, ampak nam to predajajo kot neko totalno noviteto, a ne? Da zdaj pa treba to pa drugače, ne? Mislim, glede na to, da sem delala na področju, ki ni bilo tako v veljavi, a ne? V veljavi, visoko na prioritetni lestvici vladnih politik, a ne? Sami ste rekli prej, da pač razmere silijo človeka v spremembe. A ne? Tako da sem mogla pokonzumirati nekaj že davno prej, kot se je v širši javni upravi to uveljavljalo. A ne? Tako da, hvala, da sem samo opozoriti na to, da te širši družbeni dejavniki zelo močno vplivajo na to, ali bo določen vpliv, socialni vpliv, dosežen ali ne bo. Ne? Res je. Jaz se strinjam z vami. To niso lahke zadeve, zato v bistvu je pač to področje, ki se tudi razvija. Ne? In jaz vem, da tudi vam na ministrstvih ni lahko, a ne, kako to vključiti v same razpise. Tudi v bistvu še... ravno zato, Irma, kot ste rekla, ne, recimo, ko imaš ti v lokalnem okolju župana, ki ne podpira takšnih stvari, ne, če ti lahko operiraš s tem podatkom, da ti vsak evro prinese 5 evrov, ne, je to nekaj drugega, kot če mu ti razlagaš, zakaj je pomembno delo nevladnih organizacij. Ne. Ja, no, to... zato se je še uporabljalo, ne? Ampak pustimo za trenutek ob strani. Bomo pol v razpravi še mogoče kaj več. Ne? Hvala vam za vse te komentarje. No, v glavnem, kot vidite, tukaj zdaj že nekaj časa imam tale slajd, da lahko sroje uporabljamo za napoved, ne? Ali pa za poročanje, ne? Za evalvacijo nečesa, kar se je že zgodilo. In da pač težava pri tem izračunu, ne, je pomankanje dobrih podatkov v posrednih izidih, ki jih lahko dosežemo, a ne, z tem merjenjem. In te podatki bi naj bili na nek način dostopni iz javnih virov. Bomo potem en primer videli, kako bi naj pač poiskal človek en tak podatek in ga poskušal tudi to vrednotiti. Ne. Kadar vrednotimo za nazaj, potrebujemo tudi podatke v posrednih učinkih. Torej. In za napoved pa potrebujemo neko v bistvu, podlago, ki nam jo sroj lahko omogoči. Ne.
kar bi že tu podarili. Ja, da v bistvu vse skupaj treba vedno znova analizirati, ne, iskati podatke tudi izven vsega tega, ne, in poiskati tudi v bistvu možnost verifikacije teh naših podatkov. Se pravi, SROI je na kratko orodje za strateško planiranje in izboljševanje, za komuniciranje o našem vplivu in za pritegovanje naložb ali pa za investicijsko odločanje. In lahko nam pomaga usmerjati naše izbire, pred katerimi smo, a ne, ko se odločamo o nečem, in kakšne namene naj bi uporabili svoj denar in čas. Lahko okrepi trajnostni značaj naše organizacije na različne načine in sicer izboljša naš profil, izboljša primer za bodoče financiranje ali pa pomaga dosegati, da so naše prijave na razpise bolj prepričljive. Seveda pa velja tudi obratno, ne, lahko vam kot pač razpisovalcem omogoča, da zahtevajte nekaj od organizacij, ki se na to prijavljajo. SROI je pa manj uporaben takrat, kadar gre za proces strateškega planiranja, ki se je že izvedel ali pa ga že nekdo uporablja v praksi in kadar niso deležniki zainteresirani za rezultate oziroma izide vsega tega in če smo hoteli analizo izpeljati samo zato, da bi dokazali neko koristnost dane storitve, pa ni priložnosti, da bi spremenili nek način, kako nekaj delamo na osnovi te analize, spravi, ko nekak, ni neke bistvene spremembe, ne, predvidene, ki bi jo želeli narediti ali pa o njej poročati. Seveda tu omogoča lažjo komunikacijo, formalne pogovore, strateške razprave, iskanje primernih virov, povezovanje z drugimi, predstavljanje pomembnosti našega dela. Ima pa sama ta analiza, kot rečeno, 6 ključnih korakov. A ne? Najprej moramo ugotoviti domet naše analize in kako bomo analizirali ključne deležnike, se pravi jih identificirali in potem vključili v samo analizo. Potem kako bomo prikazali posredne učinke, kako bomo evidentirali te učinke in jih tudi ovrednotili. Potem moramo ugotoviti, kakšen je naš vpliv, izračunati SROI in seveda tudi ugotoviti, kaj zmanjšuje ta naš vpliv pred tem. Ne? In potem poročati, uporabljati in povezovati se z okoljem in predstavljati pač te naše rezultate. To so ti pojmi, ki zmanjšujejo sam vpliv. Ne? Nekaterih nismo znali niti dobro prevesti, ne? Ker je kar neka skovanka bila. Gre pa za to, da pač gledamo, koliko so k temu prispevali drugi, kaj se dejansko bi v vsakem primeru zgodilo, ne glede na to, ali bi naša organizacija obstala ali pa ne, kakšen premik se je zgodil, a ne? Če smo recimo mi se pojavili, pa je bila še konkurenca, ki je tudi na tem področju že prej delala, a ne? Kakšen izid je potem mogoče to povzročilo njim, a ne? Izpad dohodka ali pa kaj drugega. To je pač eno od primerov. In potem, kako se naš vpliv zmanjšuje za časom. Mi vsi vemo, da ko vržemo kamen v vodo, a ne, je najprej močen vpliv v večji krogi, potem se pa ti krogi s časoma zmanjšuje. Tako je tudi z našim vplivom delovanja, a ne, če ga ne obnavljamo. In proksi je pa približna vrednost, to so pač določeni koeficienti, ki se uporabljajo pri izračunu, kadar nekaj ni možno dobiti iz uradnih virov izkušenj in se potem pač neki odstotki uporabljajo za to. No in ta model, kot rečeno, smo bili pač trije ključni raziskovalci, dr. Matjaž Mulej, Sabina Kojc in jaz, ki smo za ministrstvo to naredili. In mi smo naredili eno poenostavljeno obliko evropskih gradiv, naredili smo en tak slovenski model kot izhodišče za to področje. Ugotovitve so bile, ne, da bi bilo potrebno vložiti kar veliko časa, denarja, strokovne usposobljenosti, da bi to lahko socialna podjetja v Sloveniji potem tudi uporabljala. Mi smo poskušali narediti poenostavljeno obliko, kolikor se je dalo, ampak glede na to, da je to unikatni proces za vsako organizacijo, čisto vsega ni bilo možno poenostaviti. Dejstvo je, da bi vsaka organizacija, ne glede na to, kakšna je, naj komunicirala s svojimi deležniki ves čas in da je to en proces. Da je to proces, ki zahteva določena znanja od merjenja učinkov, vrednotenja, komuniciranja, tudi računovodskih znanj, računalniške pismenosti, ekonomskega znanja. Ne. Upoštevati je potrebno tudi morebitna podvajanja učinkov za isto skupino deležnikov in da bi verifikacija takih poročil morala ena zunanja ustanova delati. Ne. Mi zdaj že vsi vemo, da tudi te verifikacijske hiše delajo te izjave za večja podjetja, ko morajo nefinančnih vidikih poslovanja poročati in so dodana letnim poročiloma, ne. Ker recimo organizacije
poročila o družbeni odgovornosti in trajnostnem razvoju lahko pripravijo kot ločena poročila, lahko pa so del osnovnega poročila, pač, ki vsebujejo tudi ta področja. In tam recimo dosti krat tudi uporabljajo GRI, ne, če ste že slišali, to so Global Reporting Initiative kazalci, ne, tudi je to zdaj že standard postavil in povejo, na kateri strani poročila imajo tudi določene povezave z tem standardom opredeljene, ne, kot eno kazalo, da so po teh področjih odnosa do okolja, do skupnosti in ekonomskega vidika, pa še univerzalni standard, ne, to upoštevali v svojem poročanju. No, če se vrnem nazaj na to merjenje, ne, mi smo v bistvu pripravili več stvari, ne samo Excel preglednico, ki je osnova za izračun tega vpliva, ki jo izpolniš šele potem, ko v bistvu najprej narediš en tak strateški plan, ne, kaj boš dejansko sploh meril, kaj se bo v organizaciji zgodilo. In smo naredili en vprašalnik v Wordu, ki je organizacijo vodil skozi to in na podlagi tega vprašalnika je potem prepisala, dodala finančni del, a ne, v to Excelovo preglednico. Dodali smo ene smernice, povzetke z obrazložitvami, kako bi se tak proces izpeljal in potem tudi eno mednarodno zbirko, ki smo jo poslovenili, pa je sicer nismo javno objavili, ker pač nismo bili prepričani, da je to zdaj tisti kazalnik, ki bi zdaj moral biti res ta prava, ne, to področje, ki jo pač lahko pri izračunu uporabljaš. Ne. Tako da nekaj stvari smo še pripravili in to je bilo pač ministrstvo takrat potem v okviru te študije predano in je to v bistvu stvar, ki je javno dobro. Ne. Dejansko nam je država to plačala, mi smo to naredili in pač naj bi bilo dosegljivo. Zdaj pač s premembami tega javnega portala vladnega, ne, so se malo ti dokumenti tukaj na spletu porazgubili. Zdaj tudi mogoče je treba še to kaj nadgraditi in jaz upam, da bo kdaj to tudi na voljo kot nadgrajena oblika javnosti. Ne. No, mi smo v bistvu takrat delali primere merjenja z različnimi socialnimi podjetji. Naredili smo več dokumentov, ena je cela študija, ne, ta je bila javno objavljena na spletu pri ministrstvu za delo, zdaj pač ne vem, kje to je, zagotovo je mi imamo, če bi jo potrebovali. Tudi Tanji sem poslala, vam lahko to posreduje ali pa pač lahko pri nas dobite. Upam, da pač na ministrstvu ne bodo imeli nič proti. Ne? Potem naredili smo eno PowerPoint predstavitev tega modela, potem en del je takole bilo tule zdaj predstavljeno. Potem smo naredili navodila za izpolnjevanje vprašalnika, ta vprašalnik v Wordovem dokumentu, ne? Potem ena v bistvu izhodišča za komunikacijo z deležniki, kako jih prepoznati, kateri so tisti, a ne, kako to meriti in potem to SROI preglednico, ki si jo bomo tudi zdaj pogledali in potem eno tako dokument kot poročilo o vplivu, se pravi, ko ti v bistvu po teh fazah greš čez te dokumente, dobiš nek izračun, ki ga moraš pa potem obrazložiti, kot smo prej rekli, da ni dovolj, da samo mi to izračunamo, ampak da mora v tem poročilu biti tudi obesedeno, zakaj je česa prišlo, kaj so bile omejitve, kaj so pač rezultati. In pol je še ena taka checklista kot kontrolna preglednica za pripravo poročila, da vidimo, da smo res vse zadeve upoštevali v tem poročilu, a ne, in v tem procesu. Dodana je pa še priloga zbirka kazalnikov na nivoju države, kot smo jo pač mi pripravili kot eno prilagojeno obliko za Slovenijo. In pol smo pa, tule imam pa zdaj za vas pač ta primer na enem projektu, ki smo ga mi pri nas delali v IRDO inštitutu in lani sva z dr. Mulejem še v bistvu predstavila, ta članek je tudi splošno dostopen na spletu, to metodo model M, a ne, gre v bistvu za projekt, s katerim smo mi mlade usposabljali za podjetništvo, nevladništvo in iskanje zaposlitve. Sofinanciran je bil preko Urada za mladino oziroma z evropskimi sredstvi. Učinki so bili odlični. Je pa to bil pilotni projekt, ki smo ga že v času Maribora, mesto mladih ali nekaj takega, je bilo, so nas takrat preko občine Maribor spodbudili in smo naredili prvo usposabljanje za mlade skupaj z Zavodom Republike Slovenije za zaposlovanje in so bili mladi tako navdušeni, da smo potem nekako tudi na občini so bili navdušeni nad učinki, ker se jih je veliko pol zaposlilo, da so nas pol vsako leto sicer vedno z manjšimi sredstvi podprli in smo ene 4-5 let pilotno izvajali to v Mariboru. Mladi so bili vedno navdušeni, sodelovali smo s podjetniki, ki so s prakse govorili, kako so uspeli, pa tudi z drugimi predavatelji. No in potem je pa pridobili ta status javnem interesu in je bil razpis. Smo se tudi na tega prijavili, na nacionalni ravni bili uspešni in potem smo tudi tu imeli zelo dobre rezultate. No, v bistvu smo mogli še
še o nekaterih sploh nismo poročali, zato ker bi pač bili predobri, a ne? Pa ne, da se zdaj hvalim, ampak res je bilo veliko mladih zaposlenih. No in pol smo pač na podlagi tega prikazali pač uspešnost, a ne, tega projekta, kot pač primera. Ne. So pa takrat recimo tudi fundacija Vincenca Draxlerja je pomagala pa izračunala po tej metodi, a ne, svojo učinkovitost, potem center ponovne uporabe, pa še par drugih organizacij. Pol smo imeli tudi delavnico za temi socialnimi podjetji, takrat jih je bilo še zelo malo, leta 2014 vsa se niso odzvala, videli smo, da je bila težava teh socialnih podjetij predvsem to, da so imela manjko tudi v samem strateškem pristopu do ekonomskega vidika poslovanja, bom rekla, ne. Želeli so nekaj dobrega narediti, ampak samo, da ti želiš nekaj dobrega družbi narediti, ni dovolj, ti moraš imeti tudi menedžerska znanja, moraš znati tudi sredstva zbrati, da potem lahko tudi deliš naprej, ne. In v bistvu smo videli, da rabijo to tako strateško, ekonomsko podporo, ne, poslovanja, potem pa nadgradnja pa bilo to merjenje družbenih učinkov. No, in ker se takrat še podjetja precej lovila, pa mislim, da so tudi še dan danes mnoga, ki imajo dober namen, ampak pol učinek mogoče ni bil tak na koncu, ker se pač ugotovi, da tudi treba ekonomsko preživeti, ne. Zdaj, Carolova piramida družbene odgovornosti podjetij je najprej ekonomski vidik, potem zakonski, etični, pa filantropski. Ne. Leta 1979 je gospod Carol to piramido, eno od osnov družbene odgovornosti podjetja, kot si je zamislil, predstavil in pač temu so potem podjetja več ali manj sledila. In to velja tudi za nevladne organizacije. Če bi to piramido recimo pa pogledali z vidika nevladne organizacije, smo pa predvsem take, ne, kontra temu, ne, jaz rečem, da najbolj... Mogoče tudi zato, no, to se mi zdi tako ena zanimiva istočnica za razmislek, sploh ko govorimo o teh ekonomskih kriterijih. Ne. To, kar mislim, jaz dejansko, ne samo da mislim, ampak je preverjeno, to, o čemer danes govorimo kot ekonomiji, to ni ekonomija, to je hrematizem. Ne. In če to vzamemo za izhodišče, mislim, da so slike polči drugačne. Ne. Ja, res je. Hvala vam za to. No in v bistvu jaz pravim, da so tok nestabilne te neprofitne organizacije, ravno zaradi tega, ker stojijo na vrhu piramide, ki je na glavo obarjena. Ne. Ni te ekonomske stabilnosti pri njih, ne, imajo pa željo veliko filantropsko vlagati. Ker je pri podjetjih finančne narave, ne, profitnih, predvsem, da filantropija je najmanjši kos, ne, pri nevladnih organizacijah ravno največji. Ne, in to ni dovolj. Ne. Mogli bi biti vse poravnane, jaz pravim tako, kot pravo kotnika, ne, da v bistvu vse te nivoje poskrbi, potem bi to bila zdrava organizacija. Ker recimo dr. Anton Trstenjak, naš pokojni psiholog, je rekel, ne, človek v ravnotežju je zdrav človek. V ravnotežju si pa takrat, ko imaš duha in telo nekako v ravnotežju. Vse v naravi stremi k ravnotežju. In tudi v družbi mora stremeti k ravnotežju. In tudi v organizaciji, v družini moramo stremeti k ravnotežju. Človek ne more biti v ravnotežju, če je okolje toksično. Tudi to, a ne? Zato se jaz ukvarjam z družbeno odgovornostjo. Ne? Jaz v bistvu sem že pred leti imela alergija, a ne? Pa astmo, pa vse te zadeve in sem gotovila, sploh ne vem, kaj jem, kaj pijem, kaj vse vpliva na mene. A ne? In sem rekla, jaz ne želim, da bi tako okolje bilo tudi za mojega otroka, a ne? Bom nekaj prispevala k temu, kar lahko. Ne? In pa sem šla ustanoviti ta inštitut, ker me je pač to področje toliko prijelo, da ga nisem mogla spustiti in še zdaj v tem morju plavam. Ne? In se ga ne morem losati, ne? Ker ko enkrat padeš noter, vidiš, da v bistvu je to področje, ki je ključno za naše življenje, pa v bistvu premaj gledamo na to. Ne? In potem si misliš, da si v tem velikem sistemu ena mehna riba, ki nič ne more narediti. Pa gledajte, ne vem, za mano tole mozaik vrednot znanja in sodelovanja za več družbene odgovornosti. Vsak od nas košček tega se stavi, ne? In potem smo pa močni, ne? Vsi vemo, v sinergijah je moč, ne? In lahko spremenimo. Ampak da lahko spremenimo, je pa vsakem koščku mozaika, ne? Če smo vsi en del Boga, kako bi rekel, ne? Če greš mimo cerkve, greš malo više v vesolje, smo vsi en del vesolja. Ne? In v bistvu vplivamo en na drugega in hkrati vplivamo nas. Zunanje okolje vpliva na nas, ne? V nekem polju dometa. Ne? Ta domet pa ni neskončni. Ki ga lahko mi obvladujemo. Ne? En košček lahko, ampak potem tudi recimo na tem našem usposabljanju povemo, a ne, više kot si, večjo imaš pristojnost in večjo imaš odgovornost. A ne? In takrat odgovarjaš za mnoga življenja, za mnoge družine zaposlenih. A ne? Tudi za svet. Ne?
pa so teorije zarote zvezi s pandemijo, ne? Da pač so se oni gor na vrhu zbrali za to, da bi spremenili svet, ne? Za agendo 2030, da bi bilo vse skupaj bolj naravi človeku prijazno, ne? Da želijo pol populacije iztrebiti in tako naprej. In pa se vprašaš, ali je to res, ali to ni res. In če je res, ne? Kaj zdaj, ne? Ali delajo dobro, ali delajo slabo. Ne? Ampak to je zdaj. Dilema za razpravo, kdaj drugič. V glavnem, to je zdaj nekaj predlogov, to ste se že najbolj prebrali, a ne, kaj smo mi pri tem ugotovili. Meriti kar tako brez veze nima smisla, a ne, bi bilo dobro, da točno veš, zakaj in komu in kakšen učinek je od tega. Da je treba v bistvu, tu so še priporočila teh socialnih podjetij, takrat bila, kako nekaj izboljšamo, pa smo to še tudi popravili, a ne. In potem so rekli, da celotno poročilo naj bi bilo bolj interne narave, naj bo to samo povzetek za neko javnost. Ne. Potem pri samih izračunih so tudi rekli v skupini GECES, da je dobro se zgledovati po primerih iz prakse od drugih organizacij, tudi mednarodno. In tudi mi vemo, da ko se spreme neka zakonodaja, ne, potem skozi prakso vidimo, kje so še potrebne izboljšave. In jaz mislim, da je tudi to področje šlo v to smer, ne, da se preko prakse potem nazaj vrača v teorijo spremembe. Ne. Se pravi, če neka organizacija nima postavljenih ciljev, tudi ne moramo meriti dobro učinkov, ne? Da so omejitve tudi časovne, vsebinske, finančne, izvedbene. Potem so se vprašali, če država za to področje nič ne da denarja, zakaj bi sploh poročali. Ne? Se pravi, vi imate vpliv, da spodbujate, da poročajo, ne? Da se potem tudi vi lahko zaščitite, komu ste kaj dali in kako. In jaz mislim, da bo zdaj v prihodnjih letih vsaj usmeritve Evropske unije so v to merjenje družbenih učinkov, tudi mislim, da je ena direktiva na to temo napisana, ali pa vse vsebuje to določilo, da morajo tudi vse države članice to v svoj pravni red slejko prej ali pa vse v prakso spraviti. Tako da zato je tudi bil ta razpis MGRT-ja na to temo oziroma javno naročilo dano, ampak je COVID zdaj to malo zaustavil. In jaz mislim, da se bo tu pri nas to tudi še precej razvilo. No. Ene stvari sem že prej povedala. No. Zdaj, predlogi za izboljšave, ne, tu so še nekaj dali, pa si to lahko potem sami malo pogledate. Ja, oni so rekli, da bi imeli direktorat za področje socialnega podjetništva. Zdaj vemo, da se je z enega ministrstva preselilo na drugo, ampak tudi da ni način medresorsko sodelovanje je tudi na to temo potrebno in pomembno. Vsekakor podporno okolje tudi za to področje potrebujemo. Lahko bi bili kakšni vaučeri na to temo. A ne? Lahko bi v bistvu se usposobilo določene agencije, da bi svetovale podjetjem, da bi merili na to temo, a ne? In da bi potem bi lahko prek razpisov to spodbujali. Ampak to je treba vse sistemsko urediti. Ne? Zdaj nevladne organizacije same ne moremo. Podjetja tudi ne. Vi tudi mogoče sami vsega ne morete. A ne? Če bi pa se nek tak kako bi rekla, več deležniški forum zgodil, kot je praksa na področju družbene odgovornosti drugih držav, da država spodbuja več deležniške forume z različnimi skupinami deležnikov, se pa potem lahko inovira stanje v državi, a ne, in izboljšuje. In jaz mislim, da vi s tem, ko sodelujete z različnimi sektori, tudi to počnete. A ne. No, vidite, to je bila že takrat pobuda in mogoče se je tudi zato potem iz sociale preselilo na gospodarstvo, ker dejansko mora biti socialna podjetja, če hočejo biti družbeno odgovorna in socialna, tudi najprej gospodarsko stabilna. Tu je še nekaj problemov, predlogov, kot so jih pač nanizali takrat. Ugotovili so, da imajo socialna podjetja zaenkrat več težav, kot pa nekih prednosti, a ne, na različnih področjih. In tudi to samo, da socialna podjetja pridobijo neke, ne vem, nepovratne vire, a ne, neka sredstva, ki spodbujajo njihovo delovanje, je fajna, ne, ampak hkrati lahko tudi zaspijo. A ne, in bi morala tudi sama imeti take načrte, da so ekonomsko vzdržne. Jaz lahko z naše prakse povem, da smo se mi doslej preveč zanašali na same razpise, premalo smo pa delali s trgom in so nas podjetja sama prosila, dajte nam več znanja, dajte nam več teh vsebin, a ne, da se tudi mi lahko naučimo, sodelujte več z nami, ne toliko sama teorija, ne toliko, recimo, samo mladi. Ne. Zdaj, v bistvu, smo se mi odločili, ker en kup certifikatov na temo družbene odgovornosti že v Sloveniji tudi je, ne.
Tudi mi podelujemo nagrado Horusa, ne, na to temo. Ekvilib, recimo, je zdaj dobil od ministrstva za delo, tale družbeno odgovorni delodajalec v vrednosti 2 milijona projekta, ne, in s tem se tudi veliko spodbuja na to temo. Potem Spirit Slovenija spodbuja trajnostne transformacije v podjetjih, in veliko se ukvarjajo z velikimi podjetji, ne, vse te zadeve, pa tudi z srednje velikimi, z majhnimi mikro, a ne, ki so pa tudi pomembni dejavnik razvoja gospodarstva, se pa mogoče premalo spodbuja to, a ne, tudi na takih razpisih, kot so ti dve zgodbi. In tudi Evropska unija si zdaj prizadeva, da bi se ta družbena odgovornost veliko upeljala tudi majhna in srednje velika podjetja, ne samo v velika. A ne. Zdaj bi pa to še pokazala, a ne, definicije, družbeni vpliv, učinek, imate tleh nekaj zapisanih, različne so, a ne, različni je ta razvoj tega področja, tako da zdaj vidite, večinoma gre za nek vpliv, a ne, ki je pomembno s tem pač, kar počneš. In še več različnih metod je, a ne, imaš različne odtise, zadnjič sem slišala, da tudi ta vodni odtis, a ne, ki ga lahko zmeriš. Marsikaj lahko že meriš, ne, in v tej množici vseh možnosti se človek tudi hitro zgubi, a ne, pač pol gledaš, kaj najbolj uporabljajo drugi, kaj je najbolj uporabno, najmanj zahtevno, pač na to temo delaš. Mi smo se pač takrat na tole osredotočili, ker se je tudi skupina GECES. No, to je še en primer, ko sem ga zdaj v eni študiji videla, da so imeli objavljenega za Planinsko zvezo Slovenije, kjer so v bistvu z nefinančnimi vidiki pokazali, a ne, vložke, aktivnosti, neposredne učinke, posredne učinke in vplive, a ne. In je tudi en inštitut, mislim, da za ekonomsko raziskovanje ali kaj takega naredil, a ne, študijo. Zdaj, če dovolite, zdaj ta del s PowerPointom končan, zdaj bi vam jaz pokazala, če mi je dovoljeno, če še imamo toliko časa. Imamo še urca. Hvala. Bi vam pokazala, kako smo mi v Excelu recimo zračunali tale vpliv, če se strinjate, za modelem projekt. No? Oziroma, najprej vam bom tele pokazala, kako so tile filtri za zmanjševanje vpliva. A se vidi? Ja, vidimo. Hvala. No, tole je recimo tile, ki zmanjšuje vpliv, ko ga izračunamo, kot so oni predlagali dodeljen odstotek, ne, zmanjševanja glede na to, kakšni so rezultati. Ne. A bi se rezultat pojavil tudi brez aktivnosti naše organizacije, potem za kar 3/4 recimo zmanjšamo naš vpliv. Ne. Če naših aktivnosti ne bi bilo, ne, a bi bil v bistvu rezultat ravno tako se zgodil, ne, takrat za 100% zmanjšaš vpliv na tem področju. Ne. Potem premika, ne, če je naš rezultat izpodrinil, premaknil nek drug rezultat v nekem omejenem obsegu, a ne, če je malo več še izpodrinil, je večji odstotek. A ne. Potem prispevek drugih. A ne. Kako v bistvu... kakšen je naš rezultat dela. Ne? Recimo druge organizacije, ljudje imajo manjšo vlogo pri ustvarjanju dotičnega rezultata. Ne? Ali so druge organizacije imele zelo pomembno vlogo pri ustvarjanju tega rezultata. Pa vpliv zaletja. Ne? To je recimo priporočljiva neka taka tabela, kako zmanjševati ta vpliv. Če rezultat v drugem letu merimo, ne, pade za 25%, potem ne, še kasneje, še za več. Mislim, da tole bi mogli soletnice na robe, se pravičam. Mislim, leta. Tako, to je zdaj ta del. Zdaj bi vam pa še Excel tabelo pokazala. Sam ne vem, če imamo odprto. Mislim, da nimam, se pravičam. Samo, da je stole. Iščem. Lahko pa vmes kaj vprašate, če ali pa pokomentirate. Pa imam odprto, pardon. Takole. Jaz bi mogoče pokomentirala to, ko ste rekla, Anita, glede teh, te piramide. Ja. Uh-huh. Da imate nevladne organizacije, filantropijo pač na prvem mestu v tem smislu. Ne? Ja. Teh terminov, te termini so toliko zlorabljeni, toliko, ne, da to res je treba najdeti neke nove besede in to poimenovati s pravim imenom.
To, kar počnete, to ni filantropija v tem smislu, kot je zdaj razumljena. Ja, počnemo še druge zadeve. Ne? V bistvu, zapolnjujemo, jaz rečem, da zapolnjujemo luknje v sistemu, kjer pač prepoznamo, da mogoče kdo drug tega ne počne, a ne išče po tržbi niše. In kadar v bistvu to dovolj zraste, se mi zdi, da takrat se lahko zadeva institucionalizira. A ne? Postane en del družbenega reda, bom rekla, ali preko pač nekih politik, ali preko inštitucij. Ja, tukaj se mi zdi, da to enostavno dejansko ni nikoli zadost, bi rekla, vedno ste neki, vedno ste prekmal, ne? prekmal in ljudje to ne razumajo. Ne? Se pravi, tam, kjer odpove gospodarstvo, tam, kjer odpove država, tam se pojavite vi. Ne? Ja. In nimate, ja. Bi rekla, ustreznih prevajalcev. Ne? Ja, in to je v bistvu, po mojem, to morajo posebni ljudje delati, ki pač iščejo tudi prek tega sami sebe, ne, bom rekla, tudi jaz sama sebe iščem, ne, se v bistvu vsak se razvija po svoje, ne. In jaz recimo sem delala v bistvu v novinarstvu, potem sem ustanavljala firme, ne, sem bila solastnica, sem bila samodelovka v firmah, sem tujo hčerinsko firmo naredila, ne, v Sloveniji, spostavila, no, vse posod sem postavljala neke temelje, ne, da so potem lahko funkcionirali in vse te organizacije še več ali manj obstajajo, še danes so uspešne, ne, in sem na to v bistvu zelo ponosna, da sem lahko bila zraven na začetku in pač sem videla, da je to očitno moje poslanstvo na nek način neke nove stvari spostavljati. Ne, in v bistvu hkrati trpim in uživam pri tem, ne, in se učim, ne, v bistvu rastem. Lih to sem hotela reči, v bistvu nevladne organizacije se dobile nek negativen predznak, kot da sam zdrav mešate, ne. V bistvu ste pa vi tisti znanilci sprememb, ne, ki šele opažate stvari, ki jih drugi šele čez 10 let vidijo. Ja. In tudi veliko gospodarstva potem pobere vaše zadeve in jih da na trg. Ne. Ja, se to pač v družbi moramo biti eni in drugi, ali, tudi brez gospodarstva potem ne bi bilo zaposlitev, ali, ne bi bilo ekonomskih pogojev za obstoja. Ne. Se gospodarstvo je v bistvu zelo pomembno, ker nam omogoča življenje tudi na nek način, s tem, da imamo kaj za jesti, da lahko kaj bivamo, ne, da lahko kaj kupimo. V bistvu jaz spoštujem gospodarstvo. Sem delala v bistvu tako v gospodarstvu kot novinarka, takrat študentka še v javni upravi in potem tudi nevladnih organizacijah. Ne, tudi postavila sem, tudi ustanovila, bila soustanovilca, no, Zara Slovenije, a ne, pa sem potem nehala tam delati. Še zdaj pomagam kakšnim invalidnim in drugim skupinam. Ne. V glavnem, naučila sem se to, a ne, da v gospodarstvu je odlično delati, ker točno veš, kaj prodajaš. A ne, ali prodajaš steklenico, kozarec, to je produkt, to je storitev, ne, ki jo lahko dodaš zraven in točno kupec ve, kaj kupi. A ne. Medtem, ko v nevladni organizaciji, koliko ste rekla, kot da prodajaš meglo, razumete? Noben te ne razumeš, a sam ne razumeš, kaj delaš, čutiš, da nekaj moreš, ne, in potem se skozi to učiš in dokaj ne znaš to dobro obesediti, ljudje ti ne morajo tebe niti kupiti. Ne. In včasih tudi polje, a ne, ki ga sadiš, še nima dozorelih plodov, da bi lahko to kdo kupil. A ne. In je to pač proces, ki traja. In če to spremeš kot proces in tudi proces samo rasti ob tem procesu, a ne, je to lahko veliko darilo. Če pa to vzemeš kot trpljenje, a ne, pa boš, da tako tega niti ne delaš. A ne, ker, v glavnem, v gospodarstvu, v bistvu, se mi zdelo vse skup še najbolj nekako zdravo, ker si v bistvu videl točno, kaj se dogaja, seveda so bile tudi možne zlorabe, ne, ampak mene osebno samo delo v gospodarstvu, kjer sem imela odlično plačo, recimo, ko sem delala na založbi Forum Media, sem bila tam tudi prokuristka, a ne, pa pomagala sem jo spostaviti kot hčerinsko firmo, to je, ampak mi ni bilo dovolj, da so tujci pobirali, ne, v bistvu, mi smo mogli stiskati naše avtorje slovenske podizvajalce, da so toliko pa toliko manj dobili plačila, da so potem matici gor odvajali določena sredstva, a ne, je pač meni bilo pomembno tudi za slovenskega, kako bi rekla, avtorja, tiskarja, ne, oblikovalca, da je nekaj dobil in tudi v bistvu, da še nekaj zraven naredim, kar je dobro za družbo. Ne. Dobro je bilo za družbo to, da smo dobre knjige delali, so področja prava, da so podjetja lažje potem to izvajala, ampak mi je bilo to pač premalo. No. In zato sem se spet pol podala v te neprofitne zgodbe, a ne, ampak zdaj tudi ugotavljam, da pa brez gospodarstva pa tudi jaz ne morem dobro funkcionirati, ker moram pač se preživeti, družino preživeti in če se vse narediti, ne, tudi, ne samo dobro za družbo. Tako da treba neko ravnovesje imeti na vseh področjih. Zleti pride, če ne prej. Pardon, ste malo zaneslo. Gremo zdaj nazaj, če smem, da vam to
ta primer naš, ne, ki mogoče ni najbolj idealen, ampak pač smo rekli, da bomo svojega predstavljali, zato ker pač o tem najlažje govoriš, ker delaš. Mi smo šli analizirati, ne, kot vajo smo naredili, da smo definirali deležnike, na katere imamo vpliv in kdo ima na nas vpliv. Mi smo videli, da so to mladi brezposelni, recimo za tak primer projekta Model M Slovenija, potem, da je to neko strokovno osebje podpornih ustanov, kot je Zavod za zaposlovanje, ne vem, če kakšne druge ustanove, potem so prostovoljci, ki so pri tem pomagali, delodajalci, ne, ki so tudi potem zaposlovali te ljudi, potem podjetniki, ki so prostovoljno predavali, potem so financeri, kot recimo lokalna skupnost, sponzori, donatori, ki so prispevali k programu in neki investitori potencialni, ki bi recimo videli, prepoznali potencial teh mladih, ki so se odločili poslovne načrte, da bi pač potem zagnali določena podjetja. Ne? In ko smo se to za te skupine deležnikov opredelili, kdo je tisti, s katerimi naj bi mi sodelovali, smo potem želeli ugotoviti, kakšne spremembe želimo pri vsaki tej skupini doseči. Ne? In smo rekli, pri mladih želimo, da bodo bolj usposobljeni za iskanje zaposlitve, da bodo svojo lastno naredili. Pri strokovnem osebju smo rekli, da želimo, da bi v bistvu se okrepilo njihovo delovanje, podporna mreža, recimo, da bi še več mladih spravljal do dela, pri prostovoljcih, da bodo neke svoje kompetence krepili, pri delodajalcih, da bodo mogoče nabor potencialnega kadra za zaposlitev našli, pri investitorjih, da bodo prepoznali dobre projekte, ne, ki bi, katere bi lahko vlagali in bi jim potem nosili dobičke. Ne. In potem smo se vprašali, kaj lahko kdo sploh vloži. Ne. In smo prišli do tega, da zaposleni, v bistvu, če nimajo denarja, lahko vložijo, oziroma brezposelni, lahko vložijo svoj čas. Ne. Strokovne osebe tudi. Ne. Prostovoljci dajo še tudi svoje delo, delodajalci tudi. Ne. Investitori dajo denar, sofinanceri dajo tudi denar. Zdaj pa koliko, ne, kakšna je vrednost tega. In pa smo pač tu po določeni formuli zračunali, koliko bi bilo to vredno. Ne. In okay, če bi ta človek, recimo, bil že zaposlen, bi bil ta njegov čas v tem času, ki ga bo namenil usposabljanju v okviru našega programa, vreden recimo toliko. Ne. In pa smo rekli, aha, 30 oseb vključenih v program, 127 ur traja ta program, po 10 evrov na uro za teh 30 oseb, in še kakšno individualno svetovanje in ostalo za njih, kjer bo tudi svoj čas porabljal, je to za celo skupino vredno toliko. Ne? Potem smo rekli, aha, za delo, da za strokovno osebje je njihovo delo vredno toliko, ne? Če preračunamo njihov čas vložen v to. Delo prostovoljcev spet toliko. No in tako za vsako skupino navzdol je utemeljitev tega stroška. Ne? In potem, kako bi deležnik, recimo brezposeln, opisal, kaj se mu je zgodilo. Ne? On je potem bolj usposobljen za delo, pridobil neke nove izkušnje, neka poznanstva, ideje, predstavil se lahko delodajalcem, razvil svojo lastno aktivnost. In kako bi zdaj mi z nekimi kazalniki to njegovo aktivnost merili? In potem tako, z vsako skupino posebej. Ne? In smo rekli, ja, za številom zaključenih usposabljanja, koliko dejansko on, koliko se jih je usposobilo, koliko jih je odpadlo mest, ki niso dokončali recimo usposabljanja, koliko novih pravnih oseb se je zgodilo, koliko zaposlitev novih je bilo zaradi tega. In pa je bil tu naš načrt, da najmanj 20 usposobljenih brezposelnih oseb bi končalo program, najmanj 2 pravni osebi bi se na novo registrirali kot podjetje ali pa nevladne organizacije, najmanj 2 novi zaposlitvi bi nastali. Ne? In potem, kje smo mi pridobili te informacije, da smo to lahko sploh kot kazalnik recimo načrtovali, na primer. Ne? In smo rekli, da sedanji udeleženci projekta, ker to smo mi pač delali že par let po prvem pilotnem projektu, ne? In smo na podlagi izkušenj tudi to lahko predelili. Potem smo rekli, da sedanji udeleženci, torej Zavod za zaposlovanje, centri za socialno podelo in delo in tako dalje. Ker smo v bistvu tudi ugotovili, ne? Da če človek, ki ni več brezposeln, recimo ne dobiva več te socialne podpore, je manjši strošek državi. Ne? Pa ne samo to, on postane zaposlen, on dejansko plačuje za davke države in prispevke in s tem dejansko krepi državo, s tem, ko je človek zaposlen. Ne? In ni več strošek, ampak je v bistvu dejansko nek motivator rasti razvoja države. Ne? Ne samo sebe, tudi njemu je boljše, ne, ima pol boljše pogoje, recimo, da lahko stvari svojo družino, se osamosvoji, ne, in gre pač rot naprej. Koliko spremembe se je zgodilo, ne, tu smo potem mi dali pač nek kazalnik, kot smo opredelili, da bo za teh 20 oseb, recimo, se to zgodilo, kako to dolgo bi naj trajalo, običajno smo rekli, da bomo merili
ta naš pliv za 3 leta, a ne? In začetek neposrednih rezultatov se bo po enem letu recimo pokazal, a ne? In finančni približek smo rekli, aha, 4 zaposlene, socialna podpora, a ne? Da bomo te kazalce uporabili za merjenje in kakšna je vrednost te spremembe. Ne? In potem smo mi tu zmerili 4 osebe, krat, ne vem, verjetno smo dobili nek znesek 200 evrov podpore ali nekaj takega za 12 let, pa za 3 leta. Ne? In smo dobili ta znesek tukaj. In kje ste dobili informacije, recimo, ne vem, vrednost socialne podpore Centra za socialno delo. Ne? Zdaj lahko bi še tu dodali, a ne, še vrednost neke zaposlitve oziroma prispevkov, kot bi jih ta človek plačeval, pa bi mogoče bila vrednost še večja. A ne. Anita, se oproščam, jaz tega ne zastopam, finančni približek 4 zaposlene osebe, pomišljaj socialna podpora. Kaj je bilo s tem rečeno? Jaz mislim, da smo tukaj razmišljali, da recimo, če sta dve osebi zaposleni, pa 2 v bistvu samo zaposleni v podjetjih, so to 4 osebe, ki niso več brezposelne, ampak so zaposlene. A ne? In da štejemo v bistvu učinek zmanjševanja vpliva na družbo v negativnem smislu na ta način, da bojo te 4 osebe, ki so prej dobivale 200 evrov podpore, če tu gor gledate formulo, če vidite, ne? Te 4 osebe bodo v 12 mesecih na leto in 3 letih 200 evrov manj strošek državi. Država je tukaj nekaj vrčevala, razumete? Razumem. Socialne podpore zdaj tle upošteva, ne? Lahko bi pa mi še ponovili vrstico, pa bi rekli pa še recimo prispevki, ki pa zdaj not plačuje, ne, v sistem državnja. Ne? Ok, hvala. Zato tu pravim, da so lahko podjetja zelo kreativna in bi rabili, a ne, neko tako zunanjo verifikacijo, če je res, da je 200 evrov ta podpora, a ne, 212 ali pa 180, razumete, ne, da nekdo preveri vse te številke. Ne, ne moramo mi kar slepo verjeti eni organizaciji, ki si je to sama zračunala, da je ta njihov vpliv na koncu ta prava. Ne. Mogoče tudi teh zmanjševanj vplivov niso prav upoštevali. Ne. Mi smo zdaj tu kar malo poenostavili, a ne, in smo si kar še manjše tele, mislim, še večje procente drugih da bi nam zmanjševalo, a ne, vpliv, zračunali, da ne bi bil ta vpliv na koncu kot rezultat prevelik. A ne. In potem se tam po nekih formulah, ki so pa že bile v bistvu danes te angleške različice, te kalkulacije, se je zračunalo, kakšna diskontna stopnja oziroma upad z leti se je potem zgodil. Mi smo tu upoštevali 3,5, kot je bila praksa pri drugih. In se je ta vpliv recimo potem z leti zmanjševal. A ne. Tu se je potem kalkulacija tega družbenega povračila zgodila. To je en tak skriti del preglednice bil, ki je jaz takrat pač nisem znala nekako združiti za tole in ko sem nekaj kle zbrisala, se je vse skupaj poručilo in smo reč pustili, da se je ponovilo. A ne? Zato pravim, da ta model še ni čist dokončen, da je v bistvu mogoče še potrebno nek razvoj. No in ko si takole, veste, vse te vplive, vse to preglednico, če želite, vam jaz pol tudi lahko prepošljem. Ne vem, če sem Natanjo poslala, lahko pa jo še. Kako smo mi to poskušali opredeliti, lahko, da smo se tudi kje zmotili, a ne, neke zunanje verifikacije, zato nismo imeli, ker nismo niti vedeli, takrat koga ne vprašamo, ampak smo poskušali sami izračunati, da smo videli, kam nas to pripelje, no, in smo se tudi z tega veliko naučili, a ne. No, in ko vse to v vseh različnih skupinah deležnikov zračunaš, a ne, dobiš, koliko je to bilo po posameznih letih in se potem to nekako skup sešteje, nek tak vložek po posameznih letih, se pravi teh nekih od podpor države do vložka prostovoljnega dela prostovoljcev, do vložka recimo prostovoljnih predavateljev, ki takrat smo jih tako dobili, da so prišli brez plačila, a ne? Do vložka skupnosti, ki je dala recimo na začetku, ne, do 14 tisoč evrov v ta projekt za prvih 20 oseb, ne? Pa potem vložek investitorjev, da se je potem podjetje zagnalo in je potem bilo uspešno in je to pa tako stvarilo. In to, v bistvu, suma sumarom, smo prišli do neke vrednosti, recimo nekih 1 milijona evrov celo, ne? In potem smo zmanjšali tisti prvotni vložek, ne, ki je bil recimo tale, ne, ko smo to ocenili v prvem letu, kakšen vložek je bil dan v tole, a ne, smo to odšteli stran, kje smo zdaj, tule, smo to odšteli stran, tistih 100 pa še nekaj, a ne, 1000 evrov in smo dobili neto sedanjo vrednost, recimo vsega tega, a ne, in smo videli, da bi pač ta družbena donosnost, a ne, ko se je to zračunalo, ko smo eno delili z drugim, smo dobili 10,53, a ne, in kaj zdaj
to postavko, kaj zdaj to pomeni. Ne? In potem smo videli, da v bistvu pomeni vrednost povračila na en vložen evro, da se je pač 10-krat pomnožilo. Ne? Da dejansko je družba dobila za en vložen evro v 3 letih 10 evrov koristi. Ne? In smo v bistvu stvari, ki jih drugače ne bi znali, kako bi rekla, pretvoriti v številke, preko teh obrazložitev tukaj, a ne, poskušali in teh nekih cen, ki smo jih nekje našli, a ne, nekih teh javnih evidencah ali pa po lastni oceni, a ne, pa po lastnih številu ur, pač prišli do tega. Mi bi tu lahko tudi rekli, a ne, da ne samo 4 zaposlene, lahko bi se, ne vem, od 20-ih, 30-ih polovica zaposlila, ko smo kasneje tudi imeli rezultate, a ne, in bi bil učinek lahko še večji, ne, ampak so potem tudi v teh, kako bi rekla, primerih prakse iz tujine je prišlo do tega, da tako nek klasičen učinek je bilo 1:3, maksimalno da je 1:7. Ne. Nam je že bilo to čudno, da je 1:10, se nam je že delo veliko. Ne. Ampak, ko smo pol, zdaj recimo, to že vsaj 10 let smo s tem modelom M delali, zdaj trenutno je pač v fazi mirovanja projekt, spletno stran še imamo, so tudi odlična gradiva nastala, model -m.si, če si boste pogledali, v bistvu tudi tam pod strokovna gradiva, so tudi priročniki, pa v tej metodi predavatelji so različne članke napisali, tako zelo dragocena zadeva, no? In se je izkazalo, da recimo, če smo mi od občine Maribor, ne, to pa v tem članku z dr. Mulejem potem razlagala, v bistvu sam ta vidik, ne, recimo, občina Maribor je v enih 7 letih investirala v ta lokalni projekt model M skupaj okrog 39 tisoč evrov. No? Nekaj tazga smo skupaj sešteli in potem smo ugotovili, da v cirka 10 letih, a ne, se ta njihov vložek, s tem, ko smo mi na nacionalnem razpisu pri ministrstvu za šolstvo oziroma uradu za mladino, pridobili, mislim, da je bilo 239 tisoč, nekaj tazga, 300, v glavnem, 10-krat več sredstev smo dobili in smo na nacionalni ravni potem lahko 118 udeležencem omogočili tako usposabljanje. Ne? In naš učinek je takrat bil, od 118 se jih je več kot 50 ljudi v 6 mesecih zaposlilo in več kot v bistvu, če bi še SP-jevce merili, kar pa nismo imeli pooblastil, da bi lahko iz javnih evidenc pridobili, ker smo jih pač narobe zapisali, ne, bi jih bilo še več procentov, no, ker so še eni SP ustanovili, tako da je bil učinek preveč dober skor, ne, in so nam tudi na ministrstvu takrat rekli, da pač to ni dobro za druge, ne, ker se prijavljajo na razpise, ker potem Evropska komisija pač gleda pa popreča, ne, potem mi preveč zvišujemo poprečem, in se strinjamo, no? Ampak mi pač smo bili ponosni, da smo imeli dobre učinke in smo bili tudi hvaležni za to. No? Kaj je bilo tisto najboljše, kar je v bistvu ljudem v tem projektu se zgodilo in nam, ne? Mi smo videli, da v bistvu mladi sploh ne potrebujejo toliko teh vsebin podjetniških, bolj potrebujejo motivacijo, da in pokazati jim pot, prižgati lučko iskro v njih, ne? Da vejo, da zmorejo, ne? Da zmorejo sami sebi pomagati v tem sistemu, ki zdaj mogoče še preveč depresivno usmerjeno, ampak hkrati jim veliko mogoča in da jim je treba vliti ta pogum, da v sebi v bistvu najdejo moč, da to naredijo. Se pravi, moč za spremembo, ne, o tem ves čas govorimo. Ne. In mi smo poskušali na njih vplivati z zgodbami podjetnikov, ki so v bistvu že propadli, pa ponovno ostali, ali pa ki so zdaj uspešni, ali pa kako so oni začeli od študentskih let do zdaj. Te zgodbe so jim v bistvu največ dale. No? In potem tudi ta mreža podporna v smislu, da so se lahko na te podjetnike obrnili pa dobili kakšen nasvet, ko jim je kaj zaškripalo in potem je šlo naprej. In sploh nismo mi več rabili njim iskati službe, ker so si že med sabo, ker smo jih tudi med sabo pomrežili, so si toliko pomagali, da v bistvu smo, mi sam gledali, kaj se dogaja. Ne? In jaz si toliko želim, da bi se to na ravni države zgodilo z vsemi mladimi. Anita, to pa ne govor, da oni so ful egoistični pa individualistični. Tudi so. Vsem ni ratali, ne. Ampak jaz mislim, da vsak človek rabi spoštovanje. Ne? In tudi vidim pri mladih, pač se znajo tudi izkoriščati, ja, ampak jim tudi ne rabimo vedno dovoliti tega. Ne? To pa tudi drži, se strinjam z vami. Evo, zdaj bom pa nehala šerec. To je v bistvu zdaj
strani te predstavitve. Hvala, Anita, super. Tako, hvala vam. Jemne vsebine. Jaz mislim, da lahko morda zdaj odpremo še debato za 10-15 minut, če ima še kdo kak komentar. Sicer pa sigurno projekt Model M, mogoče zdaj bo prav prišel po tej COVID krizi, vemo, da so mladi v stiskah in mogoče kak spin-off, ki se bo dogajal online, bi bil čist primeren, ne, v tem trenutku. Nekaj bi bilo super, v bistvu niso samo mladi v stiskah, ne? Različne so, ne? Je pa res, da mladi mogoče se še bolj nemočni počutijo, ker nimajo še te ekonomske neodvisnosti, ne? In so potem še pod vplivom staršev, ki so že tako sami zafrustrirani, glede na to, kaj se dogaja in rabijo vsaj malo božanje duše na nek drug način, tako da jih zamotimo z nečim, razumete, da jim damo neko nalogo, da nekaj razvijajo, da vidijo nek potencial rasti. Ne? Se mi zdi, ko človek ne vidi nekega izhoda, takrat pade v depresijo in je še sam strošek državi. Ne? V tem vplivu, merjenju, sem se jaz naučila predvsem to, da dejansko moramo pogledati širšo sliko, ki lahko vse država privrščuje. Če mi enega narkomana spravimo do tega, da ni več narkoman, privrčujemo pri stroških zdravstva, pri stroških socialnih podpor, pri stroških zaporov, ne, dejansko, da ga ne rabimo hraniti zaporov. Če ga spravimo v zaposlitev, on dejansko plačuje v sistem, ne da iz sistema dobiva. A veste, to je toliko dobrih teh stvari, ne, ki lahko dosežemo, samo kako še to narediti, pa tudi jaz sama, mrsti, kaj ne vemo. Ne. Kaj jaz bi zdaj pozvala, morda še udeležence, če... Kako? Kaj bi še res preventivo lahko naredili, da sploh ne bi, recimo, postal narkoman? Ja, to bi bilo potrebno, ne? Se strinjam. Morda še kak komentar na temo merjenja družbenih učinkov in vseh informacij, ki smo jih dobili o sroj metodi oziroma o sroj metodi prilagojeni na slovenski trg, če so kaki predlogi za implementacijo, za uporabo v praktičnih primerih strani kateregakoli ministrstva projektov. Mogoče kakšen je vaš pogled na vse to, ne? Kaj vi vidite? Nekaj ste že med razpravo omenili, za kar se res lepo zahvaljujem tudi za to, da ste me poslušali. Pa jaz upam, da sem vse kaj povedala koristnega. No? Vem pa, da vi veliko več veste kot jaz. Vem, da tudi veliko delate na to temo, da tudi imate določene stvari strani Evropske unije podane, ki jih morate izvajati, da tudi razvijate svoje področje in da imate tudi umetve, da ne morete vsega narediti, ne, vedno, da isto na zgor, na zdol, tudi horizontalno, ne, so umetve. Je pa, kaj sem se pa še naučila, je pa zelo odvisno od posameznika, ne, da v bistvu poskuša tudi slalom zvoziti med enimi stvarmi, da se pol stvar premakne. In pri nas smo videli, da se je premaklo samo takrat, ko je bil ta prav človek na pravem mestu z dušo noter. No? In pol je naredil premike. Ne? Tudi, če se mogoče na vides ni dalo, ampak če je on hotel, se je zgodilo. Zato spravim, da je osebna odgovornost ključna stvar za družbeno odgovornost. Morda gospa Ksenija Hauptmann, ki je imela prej zanimivo perspektivo, ki je že delala, ne, na... evalvacijah, se mi zdi, da bi vaš prispevek ali pa vaš komentar bil tu kar dobrodošel. Ja, jaz bi rekla mogoče v tej fazi samo to, da zelo velik metod je prisotnih. Zelo velik metod je, ki jih lahko uporabimo. Seveda pa bi bilo super, če bi to postali stalna praksa, ne? Ob enem je pa v državni upravi velikokrat težava to, da nas nekako stisnejo za grlo in rečejo, morate uporabljati to metodo, naprimer. Ne? Ker mogoče ta metoda pa ni ravno primerna za tisti organ v tisti fazi razvoja. Ne? Tako da, ja, vsekakor merice so na mestu. No? Tudi kot predstavnica vodstva za kakovost se poskušam izvajati te meritve na ministrstvu. Ta orodja imeti nekje na voljo ali pa imeti izbiro med posameznimi orodji, ki bi bila primerna za državno upravo, se mi zdi verjetno v tem trenutku najboljša nekak rešitev. A ne? Ne posiljevati posamezne organe za eno metodo, ki mogoče ni primerna za njih, ampak res mogoče razviti
eno ali več metod, katere bi bile na voljo za uporabo organom in bi bile nekako enakovredne pri tem, da se lahko evolvira njihovo delovanje. Ali je to rešijo ura, ali je to nek drugi roj, a ne? Pač return on investment bi bilo res super zračunati. Je pa to dosti težje definitivno v državni upravi kot v gospodarstvu, ko imamo ali storitev ali izdelek. Ne? Tako da ja, no, to bi bilo z moje strani. Hvala. Ja, hvala vam. Tako zadnji klic, če še kako vprašanje, sicer gremo na odmor in se vračamo čez 10 minut. Ne? Gospa Irma? Ja, mogoče to, kar je rekla Ksenija, ravno kar se mi zdi zelo zanimivo, pa zelo potrebno, pa zelo vredno razmisleka strani javne uprave. Ne? Pri tem se mi bo postavila kot pogosto še eno vprašanje. Ne? Zelo rado se teži k temu, a ne, vodenju statistika, ne, možnosti delanja primerjav med enim in drugim. Skratka, da se lahko meri napredek v določenem času. A ne? Tako da, pol, ko se sprašujem, kako bi se lahko temu na najbolj pameten način postreglo, a ne? Pa itak nisem na mestu, da bi o tem razmišljala, ker se pač s tem ne ukvarjam, sem pač uporabljam svoj razum. Razmišljam, kako možnost uporabe najbolj primerne metode, glede na stopnjo razvoja, a ne? In na drugi strani zagotoviti možnost, da se to zadeve prvo med sabo primerjajo, drugo pa, da se v časovni dimenziji lahko primerja napredek. Sem povedala jasno, kaj me moti. Nisem se nekam dvomljivo nasmihaš, Danja. Ne, ne. Je bilo razumljivo, ne? Upam. Ja, je bilo, ja. V bistvu, jaz mislim, da treba različne vidike vedno znova upoštevati. Ne? Jaz pač se zdaj doktor Mula učim to. Ne? Recimo, mi smo imeli enega člana v našem inštitutu, ne? Ki mu je bil pol odzet magisterij. Ne? Jaz sem rekla doktor Mula, da ta gospod ne more biti več naš član. Ne? In pol je on rekel, je, zakaj ne? Ne? Da sem rekla, gledajte, ne? Etično sporno, ne? Pa pravi, ja, ampak človek bi se rad naučil, kako nepravilno deluje. Ne? Zakaj bi mu mi odrekli možnosti, da se uči? Ne? In pa nisem več znala povedati nazaj. Ne? Tako da, v bistvu, pri vsakem, ki bi hotel nekaj spremeniti, moram pogledati več različnih vzornih kotov. Ne? In tako od nas dela napake in vsi si moramo dati možnosti, da se lahko iz tega naučimo. In vsi se moramo na nek način povezovati in krepiti en drugega. In jaz mislim, da imamo možnosti za izboljšavo vedno znova, ne? Če smo zato odprti, če ne, pa pač tega ni. Ne vem, če sem glede direkt odgovorila, mogoče sem malo zašla, no, se upravičujem. Ok, hvala, Anita, za enkrat. Jaz mislim, da res izčrpno predavanje, zelo zanimivo, zelo koristno, lep. Mislim, da smo rabili neko tako vsebino in zaokroženo razlago, kako se je možno lotiti, ne? In pa kam pogledati, ne, v resnici, ko bomo prišli do teh izzivov ali pa da bomo imeli možnost uporabiti te modele in orodja.